Spoštovana svetnica, spoštovani svetniki, ostali prisotni, lepo pozdravljeni. Za danes, 17. avgust ob 16. uri, sem sklical 16. redno sejo občinskega sveta občine Trebnje z predlaganim dnevnim redom. Ima kdo kakšen predlog za umik točke? Klarič, izvolite. Lepo pozdravljeni kolegice in kolegi. Jaz predlagam umik 6. točke elaborata oblikovanja cene izvajanja storitev javne službe odvajanja in čiščenja komunalne in padavinske odpadne vode na območju Trebnje z razloga, ker gradivo ni pripravljeno v skladu s sklepom, ki smo ga sprejeli na zadnji seji. Mi smo na zadnji seji izglasovali, da naj se pripravi gradivo, kjer bo zagotovljena subvencija v višini 110 tisoč evrov z občinskega proračuna, da ne obremenjujemo naših občank in občanov s proračunom za te komunalne storitve. Gradivo je pripravljeno enako, elaborat tudi. Mislim, da smo jasno izražali željo z glasovanjem na prejšnji seji, zato predlagam umik 6. točke. V redu, še kakšen umik? Če ni, predlaga kdo kakšen dodatno točko? Še enkrat. Vprašal bi, zakaj ni na dnevnem redu polletnega poročila. Mi vemo, da po zakonu o javnih financah to v juliju smo seznanjeni. Zdaj pa prva naslednja seja, mislim, da je bolj smiselno, da zdaj obravnavamo polletno poročilo, kakor potem enkrat oktobra. Lejte, polletno poročilo je bilo poslano, se pravi, zaradi nujnosti je bila ta občinska, redna občinska seja danes sklicana, zaradi tega, ker gre za pomembne akte, ki bodo pomembno vplivali v prihodnje za, na zadeve tudi v naši občini. Kar se pa tiče zaključnega računa, bo pa na septembrski seji, tako kot običajno, da se pravi, obrazložitev in sklican tudi odbor za finance, kajti v tem trenutku smo preverili sklepčnost, pa bi težko šlo čestno. Pa ne zaključni račun, o polletnem jaz govorim poročilu. Polletnem poročilu, pardon, vse jim. Ja, se mi je, ko bi ga danes pa še obravnavali, ne? Ja, vse lahko dopolnemo točko, če želite, ampak jaz nimam kompetentnega človeka zdaj s financ za obrazložitev. Gospoda Staričeva je na dopustu v mesecu avgustu in bom rekel, pol najbrž ne bili zadovoljni z obrazložitvom. Ne? Gospod Podžepan je rekel, da odbor ni obravnavo, preč bomo počakali na odbor. Ne? Redno. Kot sami ste rekli. Hvala. Torej, za glasovanje je samo za umik 6. točke. Prehajamo na glasovanje. Kdo je za umik 6. točke? Enajst. Kdo je proti? To se pravi, 6. točka je umaknjena. Tako, prehajamo na glasovanje v celotnem dnevnem redu, razen 6. točke, ki je umaknjeno, vse ostale se preštevilčijo in ostaja tak dnevni red. Glasujemo o dnevnem redu. Hvala lepa. Prehajamo na prvo točko. Pregled in potrditev zapisnika 14. redne seje občinskega sveta občine Trebnje z dne 25.5. Popravki na 11. strani pri točki 6. Ima kdo kakšne pripombe? Če ne, prehajamo na glasovanje za potrditev tega zapisnika. Vajsa.
Hvala lepa. Druga točka, pregled in potrditev zapisnika 15. redne seje občinskega sveta občine Trebnje z dne 29.6.2016. Ima kdo kakšne pripombe? Ja, izvolite, gospod. Ja. Če ni pripomb, prehajamo na glasovanje. Glasujemo, kdo je za? No, in po tretjo točko je še en zapisnik, in sicer četrte dopisne seje občinskega sveta z dne 27.7.2016. Ima kdo kakšno pripombo? Želi kdo razpravljati? Ja? Ne, ne, Če ni razprave, prehajamo na glasovanje o zapisniku četrte dopisne seje. Kdo je za? Dvajset za, kdo proti? Nihče. Četrta točka dnevnega reda, usklajeni predlog odloka o občinskem podrobnem načrtu za poslovno logistično cono Bič, Bic 03IG, južni del, druga obravnava. Pa prosim za obrazložitev. Danes obravnavamo v drugem branju. Gre za občinski podrobni prostorski načrt, ki ureja skrajno južno točko industrijske cone Bič. Ureja samo en del območja tam, kjer je zdaj trenutno tovarna Traves. Sicer območje, ki ga obravnavamo, bo omogočilo izgradnjo skladišča, v katerem se bojo skladiščali so izdelki njihove proizvodne. Samo območje je lega, spravi ob avtocesti, se pravi iz smeri rekla Sremnega proti Ljubljani, tam malo pred izvozom za Bič. Lega območja je taka, da je v bistvu v območju, ki je del arheološkega nahajališča, ki je bilo sicer v tem območju že obširnejše raziskano v času gradnje avtoceste, vendar je bo potrebno tudi zdaj ob gradnji tega objekta spremljati samo gradnjo strani strokovnjakov, strani v bistvu ministrstva za varstvo kulturne dediščine, in tudi pred samim začetkom gradnje bo potrebno izkopati določene sonde in narediti neke predhodne analize, tako da se ne bi poškodovalo oziroma izgubila morebitna kakšna dediščina, ki bo morda bila spregledana v tistih raziskavah, ki so bile za samo avtocesto. Samo območje ravno tako v bistvu leži oziroma neka taka zahteva, ki je bila leži v območju, ki je poplavno ogroženo, vendar je ravno na tem delu, ta objekt še na taki višini, da je nad temi poplavnimi vodami, vendar je pa strani ministrstva bilo potem še naknadno eksplicitna zahteva, da se v sam odlog dopiše zahteva, da se pri pripravi projektne dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja ta gradnja ne bo poslabšala razmer na tem okolju, tudi računsko dokaže. Tako da bo potem pri pripravi projektne dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja to vsebina, ki bo morala biti del te dokumentacije. Če bi mogoče samo območje se komunalno opremlja tako, da se v bistvu navezuje na obstoječi objekt, v katerem posluje ta tovarna, torej Traves. Tako bo v bistvu zagotovljena oskrba za električno energijo iz transformatorja, ki je tam v neposrednji bližini. Druge v bistvu oskrbe, razen odvajanja teh padavinskih vod, ko ta objekt dejansko niti ne bo potreboval, ker gre za skladiščni objekt. Vsa manipulacija prometnih površin je izvedena zdaj tako, da se v bistvu izvaja po parcelah, ki so v bistvu v lasti Euroteka, spravo tam bo šlo mimo te šelove črpalke, kdor pozna skozi dvorišče, te obstoječe tovarne, bojo tukaj te tri čelne nakladalne rampe, na katere se bojo kamion lahko
preko priklopu na objekt se, se bo razložil, naložil in bo odpeljal stran. Če hočem naprej. Sam objekt je, oziroma samo ureditev, ki jo ta prostorski akt predpisuje, je taka, da bo možno graditi objekt, ki bo skladen z tem obstoječim objektom. Prav višinsko ne bo izstopil ne, v, ne na vzgor, ne na vzgor, prav neka toleranca je do 1 metra, čisto zaradi samih pač gradbene, same gradnje in zaradi prilagajanja, rečemo, kamionom in manipulaciji s tem, pa mogoče še naprej. Tukaj pa mogoče še tako volumensko malenkost prikazano, v bistvu je tista siva kocka, je obstoječ objekt, ki v kateri posluje tovarna Treves, zelena kocka je objekt, za katerega je bilo pridobljeno v maju gradno dovoljenje in smo zdaj v bistvu že v fazi, da se montirajo noter stroji. Ta rdeč objekt je pa v bistvu tak, ki se bo zgradil v območju tega občinskega podrobnega prostorskega načrta in predvideno bo še leto zgrajen in bo tudi januar bo prvi izdelek iz te tovarne. V celoti sklop oziroma ta dokument, ki ga danes v bistvu tukaj obravnavamo v drugem, kot branje, bo imel za posledico približno 50 novih delovnih mest na, na tem območju. Tako, hvala. Hvala lepa, Vida, še ti kaj? Na mikrofon tam. Ne vem, pa sem zamodila, ali bi rekla, ali vam je bilo to že povedano, da posebnih pripomb na ta pripravljen občinski podrobni prostorski načrt ni bilo. Vabili smo še posebej krajane iz ulice oziroma kot sosede te dovozne ceste do tega objekta, za katere smo bili mnenja, da mogoče, če ne bodo opazili objav, da je to javno razgrnjeno, ne bodo vključeni v postopek. Moram reči, da so se javne obravnave udeležili in pripomb ni bilo, tako da tako z vsemi pozitivnimi mnenji soglasodajalcev, kot tudi z pozitivnim sprejetjem krajanov, se je ta občinski podrobni prostorski načrt pripravljen in je tako pripravljen tudi za občinski svet za sprejem. Hvala lepa. Zadevo je obravnaval tudi odbor za prostor. Gospod Kepa, izvolite. Mi smo to sprejeli soglasno, pridobljeno je bo še vodovarstveno soglasje in arheološko tako pripomp od sosedov ni bilo, tako da ni bilo. Smo sprejeli soglasno. Odpiram razpravo. Gospod Gliha, izvolite. Ne vem, se odličil, če dela je čudeži, ali kaj, ko je bilo razpravo o tisti ljudi še v črpalki, je bil cel halo. Zdaj, ker se pa še ta fabrika dogradila, je pa vse tih. Ampak jaz bom vse en nekaj povedal. Tam se bo zdaj sigurno povečala možnost poplav. Že zdaj je ogroženost in zdaj ste vsi roki dvignili in občina, krajevna skupnost, pravda je sama zdaj za to zadolžena nekako. Bojim se, da ne bo nikogar, ki bojo te poplave res ogrožile tiste hiše. Poleg tega imamo tam velik sakralni, mislim velik, sakralni objekt zgodovinskega pomena iz 16. stoletja, ki že zdaj temelji pokajo. Ravno na osnovi tega, ker tam vozijo kamioni. To bi bilo treba nekaj razmisliti v zvedi s tem in pa mislim, da bi bilo prav, da se krajane nekako zadovoljali pa nagradili s tem, da se jim gradi tistih par metrov ploščih, kolikor jih nimajo. To bi mu za začetek zapovedali. Hvala lepa, gospod Gliha, imamo na hitro odgovor, kar lahko odgovorim. To se prav prispele vode iz tega območja, ne, se iz, iztekajo proti Trebnem oziroma pod tistim podvozom, ja, tam je pravzaprav rezervoar in tiste vode, kar je pri Dobravici, nimajo bistvenega vpliva tukaj. To je prvi del, drugi del je glede pločnika. Jaz sem predlagal, takrat, ko smo bili skupaj, ki je bil glede Šelove črpalke, lastnik pa občani tam so bili tukaj, smo se o tem pogovarjali, jaz sem rekel, da pločnika lahko naredimo. Stvari smo, to se pravi, dali tudi premirt. Treba bi bilo nekaj zemlje dati, oziroma dati odkupiti, to se pravi, pa so rekli, da ne marajo pločnika. In takrat se je zadeva, pol, kar se tiče pločnika, zaključila. Ne? Da ne marajo. Ne marajo, ja. To je bilo njihovo stališče, to se pravi, in je zapisnik ob tem sedi, da obstaja. Ja.
Zanima še nekaj, ker bo ta objekt služil tudi za logistične namene. Kako bo to delovni čas? Bo je tudi, tudi po nočkami imel lahko naklada in vozil in tako naprej? A se bo dalo kakšno omejito, naprimer 22 do 5 ure, da ne... Kako pa zdaj treba zdela? Ja, dela. Ne vedete, kako dela. V glavnem pritožbe so že zaradi črpalke, da ni nobenega miru. To se pravi, kar je črpalka, je bila umeščena tam na ta prostor pred 20 leti oziroma 15 let nazaj, ne? In ima uporabno dovoljenje. Mi smo, to se pravi, kar je bilo možno, naredili red, tudi lastnik, tako da se zdaj zadeve odvijajo, bom rekel, solidno. Uredili so teh neki sanitariji. Zdaj, v nadalje naj bi tudi, to se pravi za šoferje, nekaj posodobili tle. Omejili smo z ograjo tisto, kar nimajo, kaj, to se pravi za parkiranje, in tiste, ki so prihajali na počivanje tukaj, jih zdaj ni več, in v principu so tisti bili najbolj moteči, to se pravi, ker so prišli prespat in pol, pravzaprav, ja, tako da je zdaj te zadeve so nekako ustvarjen nek red tam, in jaz upam, da zadeve ne bodo se poslabšale, ne? Ja, promet se pa med tem časom več kot 100% povečen. Kar se... Sam še to, gospod Župan, da se dal zapisnik to, kar ste izjavili, da se krajani izjavili, da ne rabi pločnika. Ja, ja, to se lahko zapisnik zapiše, ja, ja. Ja. To se pravi, še kakšna razprava? Če ne prehajamo na glasovanje o obeh sklepih, ki sta v gradivu za industrijsko oziroma poslovno logistično cono Bič, glasujemo v kompletu, ima kdo kaj proti? Ne, potem glasujemo v kompletu o obeh sklepih, glasujemo, kdo je za? Do proti? Nihče. Naslednja točka. Usklajeni predlog odlokov o spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega prostorskega načrta za industrijsko cono Trebnje, druga obravnava. Pa prosim pripravljalca najprej, potem Vida, potem odbor, kar po vrst. Izvolite. Lepo zdrav tudi s strani izdelovalca te spremembe in dopolnitev. Spremembe in dopolnitev OPPN za industrijsko cono v Trebnjem. Z vami sem Blaž Špiler, član ekipe izdelovalcev teh sprememb in dopolnitev. Preden bi šel na samo vsebino sprememb in dopolnitev, no, bi sigurno velja povedati par besed glede samega osnovnega prostorskega akta, ki je bil leta 2013 sprejet. Zdaj, izdelava osnovnega prostorskega akta se je pričela leta 2008 in končala leta 2013. Območje OPPN je zajemalo zemljišče v vzhodnem delu mesta Trebnje, severno od tovarne Trimo, vzhodno od tovarne Akripol in pa proti naselju Dolenja Nemška vas. Zdaj, v tistem času je ob menjavi zakonodaje občina izkoristila priložnost in pristopila k izdelavi za takrat sodobnega prostorskega akta, ki je odpravil določene pomankljivosti za zidalnega načrta, ki je takrat veljal, in pa v bistvu uvedel je novejše zahteve glede varovanja okolja. Hkrati z izdelavo OPPN pa je takrat potekala tudi izdelava okoljskega poročila v postopku celovite presoje vplivov na okolje. Takrat je Ministrstvo za okolje in prostor ugotavljalo, da lahko izvedba plana pomembno vpliva na okolje. Zato so se tudi vplivi na okolje, naravo, človekovo zdravje in pa varstvo kulturne dediščine takrat ugotavljali in ocenili. Omilitveni ukrepi, ki so se zapisali v okoljsko poročilo, pa so bili umeščeni tudi v takratni odlok o OPPN. Zdaj, če se vrnem nazaj na te spremembe in dopolnitve, ki jih danes tu sprejemamo. Z izdelavo smo začeli v mesecu januarju letos.
Takrat smo izdelali tudi osnutek dokumenta, ki je bil poslan nosilcem urejanja prostora v smernice. Nosilci urejanja prostora, jih vidite, tule so zapisani na vaši desni strani. Izvedena je bila tudi javna obravnava, javna razgrnitev v mesecu aprilu in pa pridobljena so bila mnenja nosilcev urejanja prostora v mesecu juniju letos. Povedati je treba, da se zdaj spremembe in dopolnitve, ki jih danes tu obravnavamo, ne nanašajo na območje celotne industrijske cone, ki se je obravnavala v letu 2013, ampak samo na ureditveno enoto P2. P2 je ena izmed štirih ureditvenih enot v sklopu te industrijske cone, ki se nahaja skrajno vzhodno na vaši desni strani. Ne? Se pravi, severno od obstoječih objektov podjetja REM in pa v bistvu tista enota, ki je najbližje naselju Dolenja Nemška vas. Okvirna velikost območja, na katerega se spremembe in dopolnitve nanašajo, je približno 2,6 hektara. No? Razlog, zakaj se te spremembe in dopolnitve danes sprejemajo, je ta, da je bil OPPN v letu 2013 sprejet brez znane investicijske namere. To pomeni, v bistvu je takrat želela občina zagotoviti pogoje, da bi potencialni investitorji lahko kar se da hitro prišli do veljavnega gradbenega dovoljenja. Je pa v tem trenutku, ko se je konkretna investicijska namera tudi pojavila, se je izkazalo, da želeni objekt, da je za umestitev želenega objekta v prostor vseeno potrebno izvesti minimalne spremembe prostorskega akta. Prva, najpomembnejša sprememba je, da enota P2, ki je tu na sliki obkrožena, trenutno ne omogoča postavitve objekta večjih tlorisnih dimenzij, naprimer proizvodne hale, ne, ampak je bila primarno zasnovana za postavitev več manjših proizvodnih objektov. Namen teh sprememb in dopolnitev je, da se poveča fleksibilnost na tem območju in da se v prihodnje omogoči tudi umestitev objekta večjih tlorisnih dimenzij v to enoto. Ne. Poudariti je potrebno, da govorimo izključno o tlorisnih dimenzijah objekta, da kar pomeni, da se višinski gabariti, ne, s katerimi so objekti v tej coni omejeni, ne spreminjajo in ta višina ostaja 13 metrov. Druga pomembna sprememba se nanaša na etapnost oziroma na faznost infrastrukturnega opremljanja cone. Pri prihodu investitorja v cono se tako v bistvu ne bo potrebno izvesti infrastrukture na celotnem območju te cone, ampak samo v tistem minimalnem deležu, ki je nujno potreben za funkcioniranje objekta, ki se v prostor umešča. Ne? To velja zdaj tako za infrastrukturne vode, kot tudi za priključitev celotne cone na prometno omrežje. V končni obliki je predvidena priključitev te cone na prometno omrežje preko krožnega križišča tule južno na bivšo regionalno cesto. V tej prvi fazi pa se zdaj dovoljuje tudi izvedba klasičnega štirikrakega križišča s pasom, s posebej ločnim pasom za leve zavijalce. Tretja pomembnejša sprememba je ukinitev obveze, ki je sedaj zapisana v odloku in sicer ta narekuje obveznost priključitve novo zgrajenih objektov na omrežje zemeljskega plina. Odlok se v ustreznih členih tu spreminja do te mere, da to obveznost ukinjamo. Še vedno se priključitev na omrežje zemeljskega plina dopušča, ni pa več to obveza. Ne? Tako da v bistvu se tudi doseže neka večja fleksibilnost glede izbora uporabljenega energenta. Ostale spremembe, ki so še tudi navedene, tudi jih vidite na desni strani, so zgolj redakcijskega značaja in nekako v bistvu podajajo informacijo, da je poleg osnovnega dokumenta iz 2013 bila izvedena tudi še sprememba tega prostorskega akta,
ali pa so v bistvu gre tu za neke, neke spremembe, ki so jih od, od nas zahtevali nosilci urejanja prostora in gre za neko ažuracijo stanja z njihove strani, ki se je v času od sprejema osnovnega dokumenta zgodila. Povedati je potrebno še, da je Ministrstvo za okolje in prostor ponovno pregledalo osnutek tega dokumenta in je ponovno presojalo, ali je potrebno izdelati oziroma dopolniti okoljsko poročilo, ki je bilo 2013 izdelano. Ministrstvo je ugotovilo, da, da so spremembe v bistvu takšne narave, ne, da, da na okolje, na naravo, na človekovo zdravje in pa na kulturno dediščino ne vplivajo. Zato so se tudi v odložbi opredelili, da okoljskega poročila ni potrebno dopolnjevati in da so omilitveni ukrepi, ki so bili leta 2013 zapisani, zadostujejo tudi danes. Za konec še nekaj tehničnih lastnosti same enote P2 po izvedenih spremembah in dopolnitvah in sicer so v enoti zarisane gradbene meje, s katerimi je gradnja, gradnja omejena, minimalni odmik na, na zahodni strani, se pravi proti glavni interni komunikaciji je 10 metrov od roba cestišča, odmik objekta od minimalni odmik na vzhodni strani, se pravi proti naselju Delenje Nemška vas, je 25 metrov od, od zunanje parcelne meje. Zelena barijera, ki je predvidena prav tako na, na vzhodni strani, je mišljena kot zasaditev v širini 15 metrov do naselja Dolenja Nemška vas. Največji dimenzije objektov, tako kot sem že povedal, se ohranjajo, je 13 metrov. Faktor zazidanosti se tudi, tudi ne spreminja in ostaja 80%. Tako da to je nekako so bistvene lastnosti in bi bilo tudi z moje strani vse. Tako da, hvala. Se zahvaljujem, Vida, izvoli. Kot je bilo, je bilo že rečeno, je bil občinski podrobni prostorski načrt za industrijsko cono sprejet leta 2013. Na zemljišču, ki je opredeljeno kot stavbno zemljišče za industrijsko cono za namene graditev večjih objektov za dejavnosti, že približno cirka 50 let. Že prostorski red, ki je, je leta 1976 opredelil to območje za gradnjo industrijske cone, tako da je sicer zajel širše območje tudi celotno vas Dolenja Nemška vas, kar pa se je potem z novo zakonodajo in sicer z interventnim zakonom o kmetijskih zemljiščih spremenilo in se je potem ob sprejetju prostorskih planov to območje stavbnih zemljišč skrčilo in opredelilo za del, za območje, za katerega se je pripravljal ta občinski podrobni prostorski načrt, z občinskim prostorskim načrtom, ki ste ga pa ravno tako svetniki potrdili leta 2013, pa se je to stavbno zemljišče spremenilo oziroma razširilo do regionalne ceste proti Mirni, v bistvu v vizualno gledano v povezavi s sedanjo obrtno cono, ki je v bistvu že popolnoma pozidana. Kot je bilo že rečeno, ko se je občinski podrobni prostorski načrt pripravljal, investitorjev ni bilo znanih. Pripravljalo se je, občinski podrobni prostorski načrt se je pripravljal tako, da bi, bil, da bi večini omogočal gradnjo oziroma da bi zadostil pogojem, kar se tiče horizontalnih in vertikalnih gabaritov za opravljanje, za gradnjo objektov, za opravljanje nekih takih poslovnih dejavnosti. Infrastruktur, moramo reči, da ta industrijska cona vseh teh desetletjih nikoli ni zaživela. Predvsem zato, ker se je ves čas ta, ta lokacija nekako varovala za širitev Trima, ki pa se je širilo, Trima pa se je širil le na območju med železnico in regionalno cesto.
Ob sprejetju občinskega podrobnega prostorskega načrta je bila narejena tudi celovita presoja vplivov na okolje in pridobljeno tudi potrjeno okoljsko poročilo strani Ministrstva za okolje in prostor, da vplivi, ki jih predvideva ta OPPN, ne bodo motili in ne bodo preveliki za obstoječe naselje Dolenja Nemška vas. Posebej bi rada še povedala, da ves čas je bilo problem pri gradnji na tem območju, daljnovod 20 kilovoltni daljnovod, ki poteka skozi to enoto P2, za katero se pripravljajo tudi spremembe OPPN-ja, je potrebno kablirati, dati v zemljo in Elektros je v lanskem letu pridobilo gradbeno dovoljenje po trasi predvidene ceste, sredinske ceste kot napajalne ceste bodoče industrijske cone in kot je zagotovljeno, bodo v letošnjem letu že šli v izgradnjo in tudi financirajo to prestavitev daljnovoda, kar bi pa zmogel le redko kateri investitor in tudi po zakonu je dolžno to financirati Elektro. So oni investitorji te prestavitve. Kaj bi rada še posebej poudarila, glede na to, da je pripravljalec že povedal vse, kaj so predmet teh sprememb, bi mogoče se še posebej tle bi bilo dobro predstaviti pripombe, ki so bile dane v času javne razgrnitve in na javni obravnavi. Pripombe, če jih nekako strnemo v več sklopov, so pripombe bile podane strani Trima in sicer, da naj se tudi za ostale ureditvene enote naredijo spremembe, kar se tiče horizontalnih vertikalnih gabaritov in naj se zoži zelena barijera. Netle moram, mislim, da je bilo parkrat narobe razumljeno, da zeleni pas med predvideno halo in Dolenjo Nemško vasjo ostane 15 metrov širok, tako kot je bilo sprejeto že leto 2013. Oža pa se ta zeleni pas bodoč ob sredinski cesti, ki pa to je na vzhodni strani, ki pa na zahodni strani ob cesti ostaja širši, ker na zahodni strani v enoti P1 je predvideno poleg pločnika tudi kolesarska steza in je prav, da je to primerno ločeno od bodočih poslovnih objektov in od manipulativnih površin teh poslovnih objektov. Poleg pripomb Trima je seveda najpomembnejše so pripombe krajanov Dolenje Nemške vasi, ki se nanašajo tako na same pripombe na stavbna zemljišča, da ta pač tukaj industrijska cona ni primerna, predvsem pa na predvidene oziroma bojazen, da bodo negativni vplivi se pojavili ob gradnji bodočih objektov in da bo to moteče za vas in za življenje v tej vasi. Glede na to, da je okoljsko poročilo da je Ministrstvo za okolje pregledalo okoljsko poročilo in da so tudi oni izdali odločbo, da ni potrebno presoje vplivov na okolje, se je akt speljal tako, kot je skladno z zakonom in se takih prevelikih vplivov ne pričakuje. Naslednje pripombe, ki so bile še od posameznikov, ki so tudi zelo blizu te bodoče recimo infrastrukture, prve hiše nasproti surovine oziroma ob bodočem križišču, v katere bi rekla, se kar posega tako z krivino, ki se bo zgradila ob rekonstrukciji tega križišča oziroma ob gradnji uvoza v to industrijsko cono. Vendar z lastniki smo jim predstavili projektno dokumentacijo. Projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja se že pripravlja, je celo v zadnji fazi, je v mnenjih zaradi tega, ker kot boste seznanjeni tudi pri nadaljnih točkah, je občina je
bil v tem času razpis Ministrstva za gospodarstvo za pridobitev sredstev iz kohezije, ki imajo na razpolago sredstva za gradnjo infrastrukture za poslovne cone do 90% nepovratnih sredstev. Glede na to, da imamo v občini Trebnje ta akt tako daleč pripravljen in tudi projekte že pripravljene, smo prijavili ta projekt in upamo, da bomo prišli do teh sredstev, kljub temu, da je to zanimanje zelo veliko in se zato tudi mudi z pridobitvijo gradbenega dovoljenja. Druge pripombe so bile še z strani recimo krajanov, ki so naprej od te obstoječe industrijske cone in jih zajema območje stavbnih zemljišč za širitev te industrijske cone, predvsem pripombe, kako bo, kakšna bo vrednost teh nepremičnin v bodoče in mislim še kar nekaj takih pripomb, ki ste jih lahko tudi v stališčih do pripomb prebrali in moram pa reči, da ko smo ta stališča do pripomb objavili, tako na internetni strani, kot tamle so visele do današnjega dneva, pošiljali jih tudi tistim, ki so dajali te pripombe, da na ta stališča nismo dobili potem novega ugovora ali pripomb. Glede na to, da so pridobljena vsa pozitivna mnenja nosilcev urejanja prostora in da je tako zadoščeno vsem zakonskim zahtevam, imate pred seboj dopolnjen predlog občinskega prostorskega načrta za spremembo industrijske cone za sprejem. Hvala lepa. Zadevo je obravnaval tudi odbor za okolje in prostor. Gospod Kepa, izvolite. Odbor je to sprejel. Zadeva je zelo delikatna, ker se s tem posegom se sigurno zmanjšuje kvaliteta bivanja na tem območju. Vendar je to, težko nasprotovati, ker to je že 50 let predvideno za industrijsko cono. Združevanje, prej je bilo predvideno tukaj več manjših industrijskih objektov, sedaj se povede ta tam REM predviden in je tudi želja tudi zaradi tega, da se ta objekt poveča. Višina ostane enaka, je pa sigurno, da se tisti, ki je v bližini, se mu bo kvaliteta bivanja se bo zmanjšalo, v vsakem primeru se bo zmanjšalo, ampak nasprotovati tam preko 100 bodočih delovnih mest je težko, je pa tukaj predvideno že 50 let, da bo industrijska cona in je pa treba, kot je bilo rečeno, vse čim več pripomb od krajanov upoštevati, višina, barijera ostane ta zelena 15 metrov ista. Razen pri cestni se zmanjšuje, ono ostane. Je pa tako, da je težko na to, tako da je odbor je to sprejemno. Hvala lepa, prijave k razpravi. Svetniki, ne? A ja, še en odbor, gospa Mateja Bohe. Komisija za statutarno vprašanje lokalno samoupravo je presojala bolj pravno pravilnost odloka in z tega vidika je sprejela tudi sklep, ki je enak predlagateljevmu s pripombo na neustrezno pripravljeno obrazložitev členov. Hvala lepa. Špela Smuk, prijavljeno še kdo? Gospod Kaplan. Gospod Zajc, še kdo? Jaz vam v bistvu sem bolj ali manj... Trenutek bom jaz, da prvo pa bošte, bom dal besedo, jaz sem prijave zbral. Glede industrijske cone bi jaz tole povedal, da eno priložnost je trebne že za modu leta 96. In takrat... Najbrž bi bilo danes tisto brat, ki je danes v Šentjerneju, bi stal Trebnjem. Danes imamo drugo priložnost. Danes imamo drugo priložnost, plus tega so vprašanja, sredstva za infrastrukturno opremljenje. In sicer evropskih sredstv 680 tisoč evrov,
lastnih sredstev za davk in razliko 10% je 200 tisoč evrov. To se pravi, imamo možnost, da gospodarstvo na našem področju zaživi. Mi kod občina Trebnje prostora za industrijsko gradnjo drugače nimamo. Ivančna Gorica je v zadnjih času odprla precej teh prostorov. Mirna peč je tukaj blizu. Konkurenca na naših stranih je precejšna. To se pravi, da vendar le Trebnje ni samo spalno naselje in mora gledati tudi, da se gospodarska aktivnost na njenem področju razvija. Želim povedati, da priložnosti so pred nam. Razumem tudi ljudi, ki ste danes tukaj. Ampak stvar je šla predaleč, oziroma je predaleč izpeljana, da bi danes spreminjali industrijsko cono. Tako da, tukaj je že umeščen Trimo, je že umeščen Akripol, to se pravi, tukaj je Trebnje ima edino lokacijo za širitev industrije. In kot župan se zauzemam, da se te investicije izpeljajo in prepeljajo pod streho v naslednjem letu. Konc koncu bo v letošnji jeseni odmaknjen tudi daljnovod v zemljo, kar je tudi eno od prednosti. Seveda pa ni zanemariti tudi, to se pravi, finančnih učinkov, ki bodo imela delovno mesto prihodnje. Tudi ta občinski svet je pri obravnavi rebalansa proračuna umestil v proračun za zeleno cono denar. To se pravi, denar za zeleno cono je pripravljen proti Dolni Nemški vasi za izgradnjo. Tako da jaz mislim, da smo pred odločilnim trenutkom, da to vrsten dokument potrdimo in s tem omogočimo, da bomo imeli gradbeno dovoljenje za infrastrukturo v mesecu oktobru, kar pomeni, da v nasprotnem primeru so ta sredstva, za katere kandidiramo, izgubljena. Tako da je odgovornost, to se pravi, da prvih 13 hektarjev, 14 industrijske cone danes potrdimo in jih tudi v prihodnjih mesecih oziroma dveh letih tudi izvedemo. Gospa Špela Smuk, izvolite. Jaz nijem nobenih vprašanj več, zato ker smo o tem dosti govorili, bom pa v bistvu obrazložila svoj glas. Ker danes karkoli spreminjati, razen sprejeti ali pa zavrniti, ne moremo. Mi pa je žal, da nismo nič spremenili. Ta razprava traja eno leto in eno leto nazaj smo vas pozivali, dajmo prisluhniti krajanom, dajmo najti eno skupno spremljivo pot oziroma varianto za oboje. Industrijska cona je prazna oziroma je nepozidana, ampak prvo zemljišče, ki se bo zdaj pozidalo, bo tik zraven vasi. Na to se je opozarjalo in na vse te pripombe, ki so bile danes strani krajanov, za katere je gospa Vida rekla, da so najpomembnejše, po drugi strani pa so bile vse prezrte in vse zavrnjene in po moje za neustrezno obrazložitijo za njimi copy-paste. Žal mi je, da občina ni pristopila k ureditvi zelene cone že prej, ker bi to bistveno ublažilo na nek način nek odnos krajanov do te gradnje. Pa smo opozarjali, pa še danes ni, pa smo na naš predlog, se je to sprejelo v proračunu, pa se še do danes ni nič naredilo. Ni pa prvič, ko smo svetniki postavljeni pred zid, ne, in potem si označen, da si proti razvoju gospodarstva, da si proti delovnim mestom in da si ti kriv, da ne bo nepovratnih sredstev. Ne. Mi smo prijavili
če zdaj prav razumem, oziroma si sem to tudi vedela, no, mi smo prijavili projekt za nepovratna sredstva, projekt, kater še sploh ni potrjen. In zdaj ste nam rekli, če danes ne potrdite, vse pade vodo, ker drugega mi nismo nič prijavili, razen nečesa, kar je še v zraku, kar še niste potrdili. Ne. Torej, jaz sem za Nelo na mesta, upam, da to ne bo edina proizvodna, ki se bo v Trebnem odpirala, na žalosti po dolgih letih edina. Jaz absolutno podpiram razvoj gospodarstva, ampak jaz mislim, da tukaj sedim pa v imenu krajanov pa krajank, ki ne rečem, da imamo vsi vedno prav in da vedno gledamo tudi bolj iz subjektivnega vidika, ampak ni zanemarljivo poslušati in mi jih nismo eno leto nič poslušali. Dobesedno po temle sosledju smo šli, smo sklicevali, smo razne odbore, potem je bila javna obravnava in tako dalje, pa je bilo v bistvu vse preslišano. Ne. Jaz pogrešam to diplomacijo, ki je tukaj ni bilo in posluha. Prav tako pa bi izpostavila, ker sem bila takrat na javni obravnavi, pač, ko je bila v tej sejni sobi, kjer se je dosti govorilo o vplivih na okolje, o tem, da že zdaj imajo vaščani probleme z obstoječim objektom, da so vplivi na okolje, pa je direktor zagotavljal, da zdaj pa jih več ne bo, da bodo zelo pazljivi in da bo nov investitor dal zelo dosti na to, da temu ne bo tako. Hkrati smo pa vsi dobili pred dnevom mail, ne, oziroma jaz sem tudi, moram reči, bila o tem obveščena strani naše kolegice svetnice, ki je danes ni, kako ta nov investitor se obnaša v prostoru. Ne. To res ni prav. Se bo še zdravi neben, kot lastnika. Ne, pustimo, zdaj se ni. Ne, hočem reči, tuk malo je včasih treba dobre volje pokazati, da ne pride do slabe volje, no, ki je zdaj definitivno prisotna in da moraš ti kuriti odpadke namesto, da jih odpeleš, da salonitke zakopaš namesto, da jih To so stvari, ki so nedopustne. In zdaj smo postavljeni pred zid še enkrat, ne v manipulaciji. Smo za nova delovna mesta, žal nam je, da je sem en investitor, jaz bi rada, da je vsa obrtna cona pozidana, pa da ne grejo v Mirno peč, pa v Ivančno, pa ne vem kaj, kam. Ampak to, kar se dogaja, ta trenutek ni v redu. Pa tudi ni v redu, da ste nas postavili pred zid. Ne? In ni v redu, da v tem enem letu ni bilo najdenega, oziroma ni bilo nobene energije, da bi se našli neki kompromisi, ki sem prepričana, da bi se lahko. Ne? To mi je resnično žal. In moramo se pa tudi to vprašati, če bi mi živeli, katerkoli od nas, če bi tam živel, če bi bil prvi sosed, pa bi nam zdaj zakopavali salonitke itd. No? Vse, kar pač se smo prebrali pripombe, pa tudi vse poznamo situacijo, ali bi danes glasovali tak, kot bomo. Oziroma boste, ali pa vsak bo pač po svoji vesti. Ne? Ni prav župan, da smo postavljeni pred zid, res ne. Gospa. Gospod, dajte, nimate besede in ne srepte se oglašati. Bote dobili besedo. Lejte, v nasprotnem primeru bom mogel sejo prekiniti. Lejte, če boste žalili in če boste nedostojni in če se boste vmešavali v razpravo, bom mogel prekiniti to razpravo. Gospa Špela, prvič, zeleno cono je tam v tem trenutku nemogoče zasaditi. Zaradi tega, ker so jame, to se pravi, bi mogli nasipati, bi mogli zadevo pripraviti, lastniško ta trenutek niso menjave opravljene, oziroma niso med Tindejem in Remom in Trimotom zadeve pošlihtene. To se pravi, nimamo možnosti zasaditi zelene cone. Drugič,
mi smo te zadeve tehtali. Sej, kje pa je zdaj glavni problem? Kje je zdaj glavni problem? Glavni problem je to velike ali majhni objekti na UP2. To je edina zadeva. In ko jaz tehtam kot sam, se mi zdi primernejše, da je velik objekt, da je eden lastnik, ko pa da so te majhne postavljene, to se pravi, delavnice, kaj ti obrtnik jih kmalo začno na dvoriščih brusilke uporabljati in take zadeve. Če se pa z enem pogovarjaš, je zmeraj lažje doseči zadeve. To se pravi, da pa tudi Remova proizvodna ni taka, da bi pravzaprav že v zdajšnjem okolju, kjer dela, ni bistvenih pripomb. Tako da se mi zdi, da je stvar dobro postavljena in bo v prihodnje pravzaprav tudi to se dokazalo, če bo to sprejeto. Tako da, rad bi pa povedal še eno zadevo, ki jo bom zdaj prvič povedal. In sicer z Remom, Rem se je odločil, da bo vložil za gradbeno dovoljenje v P1. To se pravi, Rem bo v naslednjem letu gradil fabriko v P1, ne v P2. Moramo odlok spremeniti zaradi tega, ker pa bi mogli kljub temu krožišče narediti, kar ga pa za enkrat nismo v stanju. Tako, prosim vas, ne moramo se zdaj, vendar je seja sveta. Dragi moji, to kulture pa morate imeti, drugač bo mogel prekinuti to sejo, če boste naprej. Gospod Kaplan, izvolite. Hvala za besedo. Jaz v bistvu bom začel na tisti besedi priložnost. Ne. Ni vsaka priložnost, veste, vstop skozi zlata vrata v Silicijsko dolino. Ne. Tle treba biti previden, ker posledice, ki lahko nastanejo, ne bojo odpravljene ali pa se jih ne odpravi v enem dnevu ali dveh. Jaz ne vem, koliko je za vas vredno človeško življenje, ampak če se boste spomnili časopisnih člankov, recimo o cinkarni Celja, ne? To je bila ena zgodba o uspehu, vse jo poznamo. Ne? Kaj je z okoliškimi prebivalci? Kakšna je njihova cena? Mi smo danes tlelele nič več in nič drugega, kot samo predstavniki in orodje ljudstva, katero nas je sem izvolilo. 2013, ko smo ta dokument v tisti prvotni obliki, gospod župan, mislim, da so to nekako, bom povzemal vaše besede, ste se vi tudi s krajani dogovarjali in to je predlog, ki je bil usklajen za te majhne delavnice z njimi. Vsej krajani vedo, da ta industrijska cona ne bo zginila od tam. Se imajo 50 let, se so z njo zrasli, tako ko je zrastel kraj. Ampak, če je bil dogovor z njimi tak, potem za božjo voljo ne moramo iti z drobnim tiskom in nategen, oprostite izrazu, tisti, ki imate bolj občutljivo všeso, lastne ljudi na tak perfiden način. To ni odkrito in transparentno, to je izigravanje in izkoriščanje položaja. In vaša šahovska partija danes je zelo dobra, postavljeni smo pred zid. Ali izbirati zame, je tukaj izbira zelo jasna. Ali bom ogrožil njihovo zdravje, lahko, ali jim bom postavil, da bo njihovo kakovo življenja slabša, verjetno ne. Tudi s kolesarsko stezo me ne boste kupili, ker že zdaj bolj plitvo diham, ker se pelem tam čez. Veste, treba je stvari preudarno začeti delati. Ne nazadnje vplivi na okolje, če gremo nekaj 100 metrov niz vodno, s temenco pademo v območje Natura 2000, če se namotam. Pa še kaj bi se našlo? Jaz mislim, da se da iskati rešitve in bi se jih verjetno dalo in lahko bi jih tudi najdel, ne na zadnje. Škoda, da na tak način, na koncu z nekimi vezavami na neka sredstva, sprejemamo odločitve, ki
ni nujno, da so dobre in se nam bojo ne nazadnje tudi lahko maščevale. Poti nazaj pa ne bo. Kar se pa delovnih mest tiče, ne, veste, jaz verjamem in globoko vem, da so vsa delovna mesta zelo dragocena, ampak pri 602 evra plače, z vsem dolžnim spoštovanjem bo tisti, ki bo naredil 40 let delovne dobe na koncu životar kot v pokoju, ker njegova penzija ne bo dosegala niti praga revščine. Tako da tukaj je treba nekako ta merila zelo, zelo razumno postaviti in videti, kam bomo danes skočili. Tako da mislim, da glede na povedano, zame je vse jasno, kako bom glasoval. Hvala. Dobro, gremo naprej, gospod Zajc. Lep pozdrav še v moje imeno. Žal nisem bil tukaj leta 2013, da bi lahko odločal o tej zadevi, o kateri tudi danes debata teče. Glede na obširno predstavitev gospe Vide Šuštršič in občinske uprave, pa me zanima, če so naredili v bistvu kakšno poročilo oziroma kakšno analizo, kakšen padec cen nepremičnin se lahko pričakuje na tem območju, tako kot za stanovanske zgradbe, kot tudi za gozdove in tako naprej. Sam sem dobil podatek iz občine Trzin, kjer so postavili tudi tole industrijsko cono in so po besedah prebivalcev so cene padale tudi za 40%. Tako da prosim za odgovor, če malo slučajno kakšen odgovor, ki je bolj direkten, bolj jasen. Bomo, kar da dokončajte razpravo. Samo vprašanje imam. Samo vprašanje, ok. Vida. Na mikrofon, prosim. Kar se tiče cen nepremičnin, v zadnjem letu za samo industrijsko cono oziroma okoliš posebne analize niso bile narejene, sem pa sodelovala v lanskem pred enim letom v taki raziskavi in moram reči, da ne zaradi, bi rekla, nekih industrijskih con ali pa drugih vplivov, so nasplošno cene padle v enem letu pri zastanovanske hiše v naseljih, kakršno je Trebne in podobne, cirka za 30% in več. Tako da glede na ekonomsko gibanje v naši družbi, glede na to, kako poslujejo naše banke, gredo cene kar dol, tako stavbnih zemljišč kot stavb, tudi tukaj, če bo industrijska cona ali ne, če primerjate ceno ene stanovanske hiše, bom rekla v Doleni Nemški vasi, za katero bi mogoče še pred 3 leti dobili 200 tisoč evrov, ne boste zdaj sem s ene 120-130. Ne rečem, da to ne vpliva tudi industrijska cona na tako na vrednost tega, vendar predvsem pa ponudbo pa vpraševanje, kar je pa odvisno od mnogih parametrov, ne pa samo od teh vplivov. Hvala lepa. Verjetno bo tudi zanimanje ne, za tako pač stavbo, ki je v bližini industrijske cone manjša, se pravi, da se bo tudi znižala s tem posledično cena. Ne. Tako da vsekakor ima vpliv in to močan vpliv, no, bližina industrijske cone. Hvala. Izčrpali smo, želi še kdo razpravljati? En mu dam besedo, izvolite, na mikrofon. Bi vas lahko prosil, če dati bi razumeti zemljali, tudi, ko se odpremo. Ja, lepo zdrav, jaz bi Matej Barbe, moje ime, in predstavljam krajane Dolenje Nemške vasi. Se zahvaljujem, oziroma tudi podpiram gospoda Kopano pa gospod Smukova, so zelo lepo povedala. Ostali najbrž niste čist od začetka, kako je vse skup to potekalo zraven. Ne? Zavedati se morate, da tako kot rekla gospa Špela, posluha ni bilo ništa. 2013 smo mi ogromno popustili, v gasilnem domu smo se, je bil zbor, smo ogromno popustili. Začetno zeleni pas je bil 50 metrov, pa smo popustili na 30 metrov. In ste ga tudi takrat... Na 15 metrov. Ja, pa ste ga pa na 15, tako lepo ste povedal zdaj. Ne, ne, to smo se dogovorili v mali sejni sobi. Ne. Tako. Skrajnili.
Na 30 smo se sprejali. Ne. Sigurno bo res tako. Zbirali smo podpise. V glavnem, nobenega posluha, čist po liniji najmanjšega odpora je vse skup šlo. Zdaj ne vem, koliko si je pogledalo tist video, tist mail, ki smo ga vam vsakmu posebej poslali, ker smo dobili tak občutek, da če bi poslali v bistvu ga kot uradno, oziroma na ta način bi se zelo rad zgubil. Zdaj, če je tisto kdo pogledal, fajn, če ne bi jaz lahko tudi flash, se še enkrat pokažete sliko oziroma posnetek. Ne, če ste poslali za kaj. Slušajte, nimate besedo, lepo prosim. Prašam. Ne, vi imate razpravo, no. Ja. Povejte. Ja. Če ste vsem poslali, zakaj pa ima veze, da bi... Če ne drugo, saj 2013, a tako je velik izkop, ki se je že pripravljal za gradno, je pa možno nadeti. Jaz sem danes šel pogledati, tam ni nobenih sledov o kakšnem... O? Čem? O kakšnem kupu zemlje, o kakšnih... Gotovo je, zamuden. Se pravi, kaj vi danes potrjujete, je samo to, da se pač ta sprememba naredi iz P1 v P2, hoče oporiniti, se pravi P2 je še kakšen boljši. Pravično, ker nisem sabo prinesel. Tako je, ne. Se pravi, tudi če si predstavljate, ne dolej nemška vas, ne, čist zraven. Zdaj si vi predstavljate, če bi imel pred nosom 210 krat 13 metrov višine škatla, s tem, da 13 metrov višine je samo objekt. Tu ne vključuje gor hladilnih sistemov, kakšnih rafinkov, anten in ga vsega ostalega. Ki pa je neomejeno, tako. Vi, če boste zavrnili to, tu boste pokazali neke kmečke pameti, da tlej pa tri ima pa akripol, da se ta velik objekt priključ sem zraven, kamor paše in se potem postopen prehod naredi in tle so pa že manjši objekti zraven naših hiš. Kar je meni čisto logično, spoh ne razumem, kako bi bilo drugač. Se pravi, za zeleni pas je pa tu že zamojeno, iz 50 na 30 pa na 15. Na zadnje ne bo pa itak nič, ker se bo čez 10 let bo pa zraslo.
Se pravi, jaz bi tudi rad potrdil oziroma pojasnil, da smo za delovna mesta. In tle, če tu obrnemo okolj, bodo glih tako delovna mesta, kot kar zdaj, v P2. Tako da na to se ne morate zgovarjati. Ne? Je pa zanimivo tudi to, glede na to, da se potegujete pač za ta sredstvo, meni se zdi, da je 11,5 milijona evrov, ne? 7,5. 7,5. Sem nekje 11,5 najdel. To je celo Slovenija. Aha, dobro. V dokumentu investicijski program in pa dokument identifikacije investicijskega projekta pa povsod v bistvu zagovarjate P1. To mi pa čist ni jasno. To, kar sem povedal, da se pravi, REM bo v naslednjem letu gradil v P1. Ja. To je to. To je to. Pa je se skoda spoh naprej pogovarjati, vi to zavrnete in je to to. Oni ne popravijo odlog, tako da ne bo mogoče v P2 graditi, pa smo zmenjeni, gotovo perti. Kdor bo pa zeleno kartico dvignil, ne ime pa lastno oči pogleda in smo zaključili. In skup s krajami... Lej, veste kaj, tu je pa zdaj preveč, ne? Vi morate misliti še nekaj. Vas je danes tukaj 15. Je ostalih 12,000 občanov v tej občini še? To se pravi, da vi ne bote nobenemu grozil tle. In če bote s takem začel, vas bom postavil ven. Ne, poslušajte, ne gre za to. Gre vendar gre za, bom rekel, en učinkovit razvoj. Sej lahko, če se danes tole zavrne, pomeni to, da teh sredstev ne bo. To se pravi, da se zadeva premakne v prihodnost. Mi, če 25. oktobra nimamo gradbenega dovoljenja, smo mrzli, kar se tiče teh sredstev. Nismo več v špilu. Da. To se pravi, da bomo še enkrat leto 96 ponovili, takrat, ko bi bilo že možno, da bi tam gospodarstvo, industrija že živela. Točno tako. S tem zaključujem razpravo, prehajamo na glasovanje. Kdo želi, da glasujemo po posameznem predlogu sklepa ali bomo v kompletu? Je kdo proti kompletu glasovanja? Če ni nobenega nasprotovanja, glasujemo v kompletu. Kdo je za ta dva sklepa, ki so v gradivu? Glasujemo. Dvanajst. Kdo proti? Predlog je sprejet. Hvala lepa. Prehajamo na sedmo točko, odločitev o pravnem poslu. Šesta. Seznanitev z dokumentom. Dipom za ureditev... Ne, kaj? Ne. Dipa? Ureditev industrijske cone smo že. Da se preštevilč, ne? Sedma točka. Odločenje o pravnem poslu stavbne pravice. Za ureditev stare tržnice... Seznanitev z DIP-om. To se pravi, šesta točka, seznanitev z DIP-om in IP-jem za industrijsko cono. Prosim na kratko obrazložitev. Doma. Ja. Za prijavo na razpis za pridobitev sredstev iz kohezije,
ki ga je Ministrstvo za gospodarstvo objavilo v juniju letošnje leto, je potrebno za industrijsko cono, za katero spremembo ste ravno kar sprejeli, pripraviti poleg gradbenega dovoljenja, ki bi moglo biti do konca tega do 25. oktobra, že pravnomočno, tudi ostale dokumente, ki jih zahteva zakonodaja. To je tudi dokument identifikacije investicijskega projekta, med drugim in investicijski program. Noter imate razdeljena sredstva, predvsem pomembno se mi tukaj zdi, da se posebej opozori, da se je prijavilo vrednost investicije za 808 tisoč evrov in da 627 tisoč evrov je tisto maksimalno vrednost, ki jo lahko dobimo z dobrim pripravljenim gradivom oziroma, če bomo imeli zbrali zadostno število točk, dobimo ta nepovratna sredstva iz kohezijskega sklada. Mislim, da ste si ta DIP pogledali, pripravljanje po metodologiji, ki ga zakonodaja določa in dejansko je vse okrog utemelitve te investicije, gradnje cestne infrastrukture, kanalizacije, meteorne, fekalne, vodovoda, rekonstrukcije ceste na obregionalni cesti in javne razsvetljave ter teh zelenih pasov, ki so predvideni v tem zazidalnem načrtu. Tako da jaz, ker pripravljalca danes ni tukaj, tudi ni nič posebnega v tem DIP-u, bih sem tako na kratko, da vas seznanimo s temi številkami, ki so, bi rekla, dokaj velike in upamo na uspeh pri kandidiranju. Odbor za okolje in prostor. Odbor je sprejel. Je to obravnavo tudi, da. Ne. Odpiram razpravo. Če ni razprave, dajem na glasovanje predlagani sklep. Občinski svet se seznani z dokumentom identifikacije investicijskega projekta ter investicijskem programu IP za ureditev industrijske cone Trebnje. Glasujemo, kdo je za? Sedemnajst za. Kdo proti? Nihče. Naslednja točka je odločenje o upravnem poslu, ustanovitev stavne pravice za ureditev stare tržnice v Trebnjem, območno ureditev CIK in to se pravi, stavno pravico pa bi podelili krajevni skupnosti Trebnje. Gre za lider projekt. Krajevna skupnost je pripravila projekt in ga tudi vodi, krajevna skupnost Trebnje. Tako za ureditev ob železniški progi gre za medgeneracijski center, ki je, mislim, medgeneracijski prostor, kjer so posebno podprti v LAS programu, pa seveda tudi na drugi strani za ureditev prostora pred CIK-om. Tako da je tu pripravljeno in da se prav se bo kandidiralo za ta sredstva, krajevna skupnost je nosilc projekta in s tem bo omogočeno, da bomo pravzaprav se vključili zdaj v tej združbi štirih občin, ki smo in razvojne programe pa seveda obdeluje tudi naš Center za izobraževanje in kulturo. No pa, mečkano vsebinsko, da bomo predelili zadevo, bo zdaj gospa Mateja tole mečkano obrazložila, potem pa seveda bomo dali še besedo tudi odboru za okolje in prostor. Ja, izvolite. Zdaj na mikrofon.
Pozdravljeni se skupaj. Vida. Evo, hvala ti. Pozdravljeni se skupaj, moje ime je Mataja in bom predstavila ureditev mestnega središča v Trebnem. Mi smo se lotili dveh lokacij in v bistvu gre za ureditev moča Cika, ki smo pomenovali Forma Viva in pa ureditev stare tržnice v Trebnem. Naša naloga je bila, da uredimo zatečeno stanje v mestnem središču in umestimo nove programe. Potem umestimo tudi nove manjkajoče vsebine, ki pribabljajo k urbanemu življenju. Naloga nam je bila, da nove vsebine zagotavljajo kvalitetno preživljanje prostega časa za vse generacije. Oblikovali smo medgeneracijski park in pa uredili smo razstavni prostor za skulpture za galerijo likovnih samorastnikov. Umestili pa smo tudi prireditveni prostor s paviljonom, ki naj bi bilo neko središče in zbirališče prebivalcev, center kulturnega dogajanja v mestnem središču s pozitivnim vplivom na kakovost prostora in bivanja v njem. Držali smo se tudi tega, da ohranimo spomenik talcem. Prva lokacija, Forma Vive, je mestno središče Trebnjega, je v bistvu območje okoli objekta Centra za izobraževanje in kulturo. Gre za neurejeno območje, na katerem se nahaja spomenik talcev in pa tukaj so te prometne površine so zelo neorganizirane in povzročajo prometni kaos. Mi smo se tega tako lotili, da smo uredili razstavni prostor skulptur in smo se to nekako povezali v park. Umestili smo večji prireditven prostor s paviljonom med knjižnico in policijo. Potem smo poskušali, da se prepleta park in prireditveni prostor s naivno umetnostjo. Tukaj ne bi bile razstavljene skulpture. Poskušali smo ohraniti spomenik talcev in pa čim več obstoječih dreves. Ukinili smo okrožni prometno povezavo in uredili obstoječa parkirišča. Tukaj je pa situacija, tukaj bi se mogoče malo več ustavila. Zgori smo, ukinili smo to krožno povezavo, zgore smo v bistvu tlakovali asfaltirali parkirišča in zarisali približno pride 60 parkirišč in nekako smo tudi okrog objekta zasnovali pločnik. Dodali smo tudi zebro, da se lahko pešec nekako orientira v prostoru, ravno tako pa tudi voznik avtomobila. Potem smo ta zelen trikotnik smo uredili tako, da smo dodali mu cik-cak povezavo, ki v bistvu predstavlja klančino. In ta klančina v bistvu je tudi namenjena invalidom, ki se lahko prosto gibljajo in pozujejo skulpture oziroma kulturni park. Potem je tukaj, v parku je tudi je poskrbljeno z urbano opremo, ohranja se čim več dreves. Med to cik-cak progo, mislim, potjo pa so v bistvu ploščadi tlakovane, kjer v bistvu bili razstavljeni skulpture, bili razstavljeni v bistvu umetniška dela. Spodi pri zdravstvenem domu se uredi peščena intervencijska pot, ki v bistvu pa tudi pot za, za dostavo v prireditvah. Med knjižnico in pa policijsko postajo pa se v bistvu uredi prireditven prostor s paviljonom, kateri služi za senco in pa streho v primeru dežja. Na tem prireditvenem prostoru bi se dogajale različne, različne prireditve, vključevali bi se lahko tudi vrtec, šola,
galerija, knjižnica, sam CIG, glasbena šola, tako da... Tukaj je zdaj obstoječe stanje, kakšno je danes gleda. In pa nek prostor, malo slabo se vidi, ampak so prostorski prikazi, katere smo pripravili. Tako da v bistvu se park se opazuje med hojo, pa skulptura pa park se opazuje med hojo po tej poti. Tukaj še parkirišče, ureditev parkirišča in pa preditvenega prostora s paviljonom. Tako da, mogoče kakšno vprašanje glede te lokacije? Tega projekta, ja, prosim. Na odboru smo se zadnjič pogovarjali, ne zdaj, ni bilo časa, da bi, če se te linije... Lahko se to skoči. Ne tako ostre, ampak da bi bile izobljene, nežne, to je bilo pripombe na odboru tudi, ne? Ja, lahko, ker so... In kaj se že zdaj? No, to je bila pripomba, da, da niso tako ostriti. Gospod Kepa, bomo pol vprašali. Ja, ja. Je zrazla željo, zrazla željo. Ja, to se pravi, tamle v lokaciji zraven CIK-a je tisto res, to se pravi, če bi te samo vsaj mečkano bile zaokrožene, ne? Hoče, da se končke poreže. Končke poreže bi bilo veliko lepši, ne? Zdaj, je pa potrebno pri tem varovati, to se pravi, te požarne poti, ne? Ker so spode in mora biti ustrezno do široke, da gre tudi nadzidavo zdravstvenega doma, bomo delali, tu mora biti razmišljeno in ko se zadeve tle pripravljajo, mora biti ta cesta, da se pravi, da ne bo ovirala zdravstveni dom pol, ne? Intervencijska pot bi v bistvu spalana spodje ob zdravstvenem domu, zadej, potem v bistvu pele tudi čisto ploščat prireditveno, tudi za kotlovencov dom, ko se bo delala, tako da je to poskrbljeno še. Okay. Ja, imamo opravka z visoko zgradbo, to se pravi, da je te... Ne, zdaj je 3 metri. V redu, še kakšno drugo vprašanje iz... A? Bi sem dal komu na koncu. Ne, zdaj, a, dejmo, ne razpravo. Ne, bomo pol. Ja. Bi pa sam po predajni dokumentaciji in pa temu načrtu, kako se pač urisano notri v prostor, izpostavilo enih 3 zadeve in sicer kar se tiče problematike parkirnih mest, da se v bistvu pridemo do tega, da je v bistvu zdaj parkirnih mest na voljo, potem načrtu in potem okoli 50 parkirnih mest. 60. Kar je občutno manjka pa v trenutni situaciji. Ne. Več? Na črno jih bo več največ. Ne, to se pravi, ne. Zdaj parkiraš si en čez drugega, potem pa v bistvu boš imel sem v črto, nam so šli tam parkirali, ti ste tvoj, ne? In mislim... Potem vas zanima, glede mesta za invalide, je kot nas nekaj sem videl, samo eno parkirno mesto za invalide. Mesto za invalide so tukaj ob objektu, ne? Na tej strani in na oni strani. Levo, a ja. Mesta so, invalide so tukaj pa tukaj, tako se vidiš tukaj, ker ni smiselno, da invalid parkira na parkirišču, ker bo še mora tukaj objekt, ne? Potem pa še glede intervenčijske poti in sicer izpostavili ste, da ste v bistvu dali peščeno intervencijsko pot, ne? Ja. Zelo problematično, če počemo kakšen ga zdosili pre nas, iz, ne vem, zdravstveno domeč iz Dravene, pa znosili po peščeni intervencijski poti in ne boš mogli nikakor ga. Tu se lahko spremeni, tu ni tak problem, drugač pa intervencijska pot bi šla takole in potem v bistvu tukaj čez ploščad, potem tudi do v bistvu do tega prizorišča, ne, in pa kotloven za dost, ki se bo tudi izvedi. Imam še ena drugo vprašanje, sicer, da se tiče bi prejemne skupnosti, kako je pa s tem povezovanjem na iz druge smeri Kidričeve ceste,
na formo Vivo. Se kaj dogaja, mogoče ne vem, čisto prava, če kjer je. Kaj? Dalje bi se začrtalo dodaten prehod za pesce. Dodaten prehod za pes ni predviden. Njema skupnost je pred časom planirala, da se ne bi v bistvu novi prehodi za pesce daje na teh njihovih cestah. In je en izmed planiranih prehodov je tudi tukaj, da nasproti zdravstvenega doma, oziroma iz avtomoto zveze gor, da se gre čez. Zdaj, zaenkrat ne, veš, to se pravi, samo ni bila nobena pobuda, tu mora biti pri nas pobuda, ne, to je lahko, da se pogovarjajo o tem, ne vem, zdaj jaz, ne. Prema skupaj se na javno objavila poziv občanom, da ne dodatne točke iščejo. A ja, tu je pa, to se pravi je v proceduri. Tle je ena je stvar pobuda občanov, druga je stvar je treba zadevo strokovno presoditi, ne. Te ne moremo zdaj, kjer bi se kje spomnil. Sej, za občino bilo tudi faj, da bi bilo direktno na tamle čest, ne. Ampak ni, ne. Se pravi, ne moremo enega zraven drugega risati, ne. Moramo vendarle neke razmike, pa tam, kjer imamo vhode, ne. Tako da tam, kjer je tega, kjer je potrebno, se to preuči in iz strokovnega vedika vidi se ob običajnih dneh, koliko je pešcu, koliko je tistih, ki bi to uporabljali. Potem se pa take zadeve, to se pravi, kjer je res velik, to se pravi, se pa uriše in kjer ni gozdga prometa, Kidričev je gozda, ne, kjer ni gozdga prometa. Tam ne bomo delali posebnih prehodov za pesce. Kar se pa tiče Kidričeve, je zdaj tale tle gor, tam gor imamo dva, ki se gre proti šoli, ne? Se bo eno kino, ne? Ne vem, to se pravi, če se bo v kino. Ja. Ba, lejte, lahko razpravljamo potem razno okoli prehodu, ne? Ja, pa Špela Smuk, pospevim gospod Kandelari. Jaz imam sem eno pripombo, ker zdaj sicer nisem gradiva, nekje v gradivu, našem gradivu, ne v tem, je omenjeno, da se sprejema zaradi kandidiranja na lider, na CLLD. Ja. Ne lider. CLLD, to ja. Besedo popravi. Mhm. Ok, gospod Kandelari. Ja, hvala za besedo. Mislim, jaz podpiram kakršnokoli ureditev tega območja, ki je zdaj res neurejeno. Ne? In se mi zdi dobro, da se začne o tem razmišljati. Meč, ker mi je žal, ker govorimo o nekem zelenem območju, pa dejansko zelene površine bistveno krčimo v primerjavi s tem, kar je zdaj. Ne? Saj potem moj na prvo sliko, ne? Ker ta travnik je bil včasih že živo, ne, med policijo in cikom bolj, ne, kako je vrtec uporabljal, zdaj pa vrtec sebi zagradil in ta travnik njihov uporabljati, no, ampak tako, da bistvo zelenih površin bo bistveno manj, ne. In tudi, ne vem, mogoče ta intervencijska pot, kad še dodatno jemlje zelene površine, ne bi mogla biti hkrati tudi normalna pot, bo potrebi pa intervencijska, recimo, kaj imamo tam kar veliko, zdaj veliko trakovanih površin, po moji preveč, no. Ena stvar, ki mi je pa, tako bi rekel, bolj je pa ta peš pot, ki je zdaj zelo uporabna, ne, ki gre dejansko iz šole dol proti občini, ne, ker se pač velika večina pescev, šolarjev in teh gor preživečih prebivalcev do občine giblja najlažje po tej poti mimo zdravstvenega doma, ki je v bistvu zelo ozek prehod in stopnice in malo neprimeren. Ta pot zdaj v bistvu v Boštimeri obstajala, zgori se bo dala ograja in se v bistvu bo neka stopnišča, ki je tudi tako zarisala dol in bo to skozi dol, prosto staja, ne? Ja, seveda, ampak to je zdaj tako, bi rekel, to je zdaj zasilna pot, ki je zelo uporabna, ne? Bi bila lahko mečken bolj, ali pa manj, manj zasilna, pa tudi mogoče uporabna tudi za kakšnega invalida, ne? Bi bilo treba kakšno klančino malo bolj položno speljati tam iz zdravstvenega doma dol do mim policije, no? Mislim, da, ne vem, tle veliko ljudi hod, veliko ljudi te tle hod, ne? In dejansko to je edina najkrajša peš pot iz šole, kjer je veliko ljudi, ne? V center mesta, ne. In je zdaj, bi rekel, tle, ta pot je bil čist zbrisana, no. Jasno so le druge, iskali ste druge stvari, ne to pot, ne. Ampak meni se zdi na glavnih stvari tudi to, no. Zdaj, da se bo to naselje
to je pa... Zimi spuščati dol, to, se, to je res, ja. Zgubimo poščat, zgubimo ravnina, ne moramo se nič dogajati, ne? Zgubimo velik prostor. Imate prav, ne? Da ja. Razmišljati pa, kde se to puno opinja. Na oni strani objekta časih tudi bila pot, ki je pa vrtec zaprl, zaradi tega, ker je bilo pač čez vrčevske igrišča šla pot peš, ne, dejansko zdaj ni dobene pet, ena pot je še ob drugi strani štadiona, če tako rečem, zdaj ena oska pot, ne, ampak to dejansko je vse tako zasilno in zelo neurejeno, ne, tako da kakšnih peš poti dejansko pešcem ne omogočamo tle čest, ne. Ja, ne, tako bom rekel, zdaj, ko bo prireditev v centru mesta, ne, bojo vsi, vseh 60 parkirist zasedenih, ne, in kje bojo šli v center meseca? Točen tle česa, ne, in nekjer drugje. Tako, no, mogoče, jaz bi tle še malo razmišljal, no. Drugač pa pohvalno, da se kar kol ureja, no. Ja. No, mogoče se tam tukaj preuči, to se pravi možnost, ne. Ja. Da, da pa preko tega, zdaj, Mora videti, mislim, jasno je, da to bo parkirišče namenjeno ljudem, ki bo šli v center mesta, ja. Na kakšno prireditev. Ampak te bodo po stopnicah čisto močni, ne po stopnicah, ne? Ja. Za invalide bo potrebo pa okuljiti, ne? Mogoče bi pa tukaj, čeprav se spet skrpče, tle ne stopnice, da ide dva to niso stopnice, to je tribuna, ne, kje so pomožne stopnice. Ne? Ja. Okay. No. Pa, ko bo policijska v lasti občine, bodo tam lahko... Ja, saj eno parkirišče bi tele vodali v Risu. Ja, ok, je tlakovano, je vrtec časa poravno, se spomnim, se mi začelo... Eno, saj, če imamo polje, pa bo preveč za invalide, pol so pa zdaj prazni, ne? Pa se pa zato, ker je vsi v igrišče hodili. Jaz, se pravi, malo kjer, kot razno, če posebno priredim za invalide. Ja, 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 tam so popivali. Se zdaj imaš pa tlakice, imaš pa kaj, neč pa to, mislim, to Ja. Ok, še gospod Korbar. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. Zdaj imamo tle dva, bi rekel, dokumenta za prostorsko urejanje mesta. Mislim, da je treba pohvaliti pripravljavca, ki je dve seje nazaj smo imeli za ta isto lokacijo čiste na drugo idejo ureditve, zdaj je tle nova, to se pravi, da se tu da dosti sorazmerno hitro narediti, se pa bojim, da pa pri tej hitrosti pa malo zgubljamo na usklajevanju. Ne? Namreč, zdaj tle so bili že neke vprašanja, kako je zdaj to usklajeno z vsemi ostalimi, pa prehodi za pešce, pa tako naprej. Ne vem, če je taka hitrost zdaj tle primerna, ne? Oziroma, ko smo se za en drug del mesta pogovarjali, je bilo ugotovljeno, da ne moramo ga urediti, ker moramo celovito sliko videti, zdaj pa imamo tle dva izseka, ki jih pa lahko uredimo, ne da bi celovito sliko videli. Tako da se mi zdi tle določena nenačelnost ali pa drugačen pristop pri različnih ureditvenih enotah. Drugač pa sem jaz zato, da se ta stvar, da se urejejo vsi prostori v centru, vsak po svoji namembnosti, kar ga je možno. Ne vem, zdaj tle se je razprava razvila predvsem, ali pa že kar globoko v smer detajlov, kje bo za okružitve, kje bodo stenge, kakšne bodo in tako naprej. Če sem jaz prav gradivo prebral, mi zdaj odločamo o tem, da bomo dali neko pravico, s katero razpolaga občina krajevni skupnosti, ne, zato da bo ona lahko ta projekt izvedla. Zdaj, ali bomo mi še kakšno kontrolno funkcijo ali vlogo, ali kdaj kasneje še tudi imeli, da bomo videli, kaj bo iz tega tudi ratalo, ali bomo zdaj tole vzeli kot neko idejno zasnovo, ki se bo lahko še spremenila in do kakšne mere se bo lahko spremenila, pa bo še ta naš sklep še zmeraj veljaven ali bo postal enkrat neveljaven, če bo nekdo se spomnil ali pa krajevna skupnost ugotovila kasneje, da je rabi drugač. Tako da tle bi rabo eno, bi rekel, postopkovno pojasnilo v zvezi s tem. Če pa že o tehniki ali pa o detaljih razpravljamo, se mi pa zdi, da je mogoče malo nespretno ali pa da je treba razmisliti tudi o tem, da je dve komunikacije sta bili prej cestni v ta prostor. Ne? Ena tle od bivše Dolenke gor Poševno, ki je zdaj pravzaprav uničena oziroma je povožena s tem delom, ampak ta ni po moje tukaj problematična za avtomobile, tisti se bodo že zapeljali gor, tudi peš pot je bila tle. Ne? In tle se mi pa zdi, da bomo, da pa bodo bomo
pešci v veliki skušnjavi, da bomo kakšne bližnjice iskali in bi bilo treba skozi ta labirint le speljati eno tako možnost, da se bo po teh traticah ali kakorkoli že sorazmerno naravnost prišlo, ker če se ne bo prišlo po tlakovani površini, sem pa prepričan, da se bo pa po travi in se bo gazilo po blatu. Tako da mislim, da to je en moj razmislek v zvezi s tehniko, ampak bolj se mi zdi pomembno tisto načelno vprašanje, ki sem ga prej sprožil in eno in drugo. Hvala lepa, gospod Korver, vam bom na kratko odgovoril. To se pravi, gre za tako imenovano nizko gradnjo, gre za sredstva, ki jih bomo pridobili iz drugih virov, če ta program ne bo potrjen, ta projekt ne bo izveden. Za stavbno pravico bi jaz sicer načelno lahko sam podpisal, vendar se mi je zdelo pametno, da občinski svet seznanim za to zadevo in to namero. Na drugi strani seveda pa je danes priložnost, da podebatiramo in da vidimo, če je kakšne idejne rešitve, še kakšne dopolnitve. Drugač pa ta prostor ne zapiramo, zbrav ta prostor bo ostal odprt in morda ga bodo čez 20-30 let ponovno spreminjali, ponovno zbrav gre za izključno za nizko gradnjo in neke ureditve, ki, bom rekel, bodo pomenila neko kvaliteto v prostoru, neko urejenost, kaj bo pa v prihodnje, seveda. Tako da jaz načeloma sem za to, da se gre v to zadevo, da se pa da pripombe, pa mogoče še projekt v toliki meri dopolne, kar je, če sem prav informiran, je krajevna skupnost vložila za gradbeno dovoljenje, ne? Ja, nezahtevni objekt. Ja. To se pravi, če po današnji razpravi bi lahko še kakšno zadevo spremenili, to se pravi, kar bi bilo iz razprave vidno, in dopolnili tudi dokumentacijo za gradnjo potem, ne? Tako da to glede obrazložitve, to se pravi, seveda najbrž pa ne bo nobene zadeve nikoli, da bi nam bilo vsem všeč, ne? Kar se tiče pa poti, pa v bistvu čez to tiktak pot, vod ena, presek v bistvu stopničasta pot, ki ima v bistvu stopnice in v bistvu ne bo po mojem potrebno kakšnih bližnjic iskati. Ne bi pa tu spala do intervencijske poti, ker si ne želimo, da zdaj hodimo vsi po intervencijski poti. Pa tudi gori ob cesti gre tudi ena peščena pot, ki v bistvu je urejena s klopcem pa z drevesi, ker smo počutili, da čim več zeleno stvari. Ima še kdo kakšno vprašanje v zvezi s to lokacijo, ki jo vidite gor na platno. Gospod Zakrajšek. Danje, slišali smo, da bo projekt realiziran samo v primeru, če bo KS se pravi, uspešno na razpisih. Ne, zdaj pa zanima, če mogoče v primeru, ne, se pravi, da ne bodo uspešni, če občina vid priložnost ali pa možnosti, da bi tudi samo mogoče to financirali, ker projekt se mi zdi zelo redo zastavljen, tako da bi bilo, če je kakšna varianta, zelo pametno razmisliti, da tudi to uvrstimo v proračun, recimo 2017-2018. Če, se pravi, če vi vidite interes tudi v tem, da bi mogoče to sami investirali? Ja, veste kaj, da se pravi v proračunu 2017 in 2018 so omejena sredstva. Bomo videli, kaj, čemu bomo dali prednost, da se pravi, malo je treba razdeliti po občini, malo je treba videti, kjer so projekti, če bo eno teh, ne, koliko pa gre za investicijsko vrednost tukaj? Ja, dobro, dajmo še gospa Špela. Par čist sebinskih pojasnil. Gre za sredstva CLLD, ne? In ko so se oddajali idejni predlogi, ne? To je partnerski projekt, nekdo pač mora biti nosilc, ne? In občina Trebnje je tukaj partner in bo sokreirala, ne, kaj je, kaj ste rekel, kakšen vpliv ima občina. Ne? Občina je normalno partner v projektu. Izhajalo pa se je iz res resnično nekih trajnostnih pa torej iz vsebin, katere se na razpisih zdaj evropskih prepoznavajo. Zdaj prvi to vrstni razpis je ta CLLD, za katerega jaz močno upam, pa sem skoraj prepričana, ne bom rekla, ne,
da bo uspešna kandidatura, zato ker je vsebinsko, to ni, mi zdaj gledamo kot investicijo, ne? Ampak vse skupaj je zapakirano v eno vsebino, medgeneracijsko druženje, potem je turizem, kar se tiče teh, da bo šlo končno iz depoja, iz depoja cika oziroma galerije, da bo šla ta dela na plan in tako dalje. Ne? Pa, tako da, če bi slučajno se zgodilo, tukaj je Janko rekel, ne, če bi se slučajno zgodilo, da tukaj ne bi bil uspešen projekt, v kar jaz močno dvomim, zato ker je tudi dobro partnerstvo, tukaj partnerstvo lokalne skupnosti, občina in tak dalje, oziroma krajevna občina in CIK in tak dalje, sem prepričana, da so drugi fondi, ne, tudi primerni za kandidiranje za to vrstne projekte in da jaz se mislim, da občini tukaj ne bo treba financirati zadev. Ne, zato ker je, se pravim, to je to, mi zdaj gledamo sem vizualno, kako bo to zgledalo, je pa še en kup vsebin, ki se morajo potem realizirati in ciljev, ki se morajo doseči. In imam v bistvu več dimenzij, no, in pomembnosti ta dva projekta. Ne. Tako da jaz se ne bojim, prvič občina bo ves čas prisotna kot partner, kar je itak prav in dobro, ne? Ampak če slučajno ne bi na CLLD-ju, v kar močno dvomim, zato ker to je en, koliko jaz poznam zadeve zdaj na terenu, je to en najbolj daleč pripravljenih projektov. Ne? Vsi se še nekako iščejo, kaj bi, kje bi, ali bi. Ne? Ta je pa dobesedno pripeljan do konca. Tako da v bistvu CLLD je tudi razdeljen na več razpisov, oziroma zdaj bo prvi. Ne? Jaz se res ne bojim, da ne bi bili uspešni. Hvala lepa, gremo naprej, to se pravi prostor pred CIK-o smo oddelali, lokacijo B, stara tržnica, izvolite. Greči za degraderno, z domarjem dogoče, bivša tržnica, železniški postaji in pa vrtičkov. V bistvu se tu nekako ukvari to mestno jedro, lokacija je v bližini mestnega jedra in tukaj je tudi možna povezava z njim in navezava z njim. Je pa tudi dovolj veliko moče za vse ključne vsebine in parkovne površine, ki smo si jih zamislili. Mi smo te nove vsebine v bistvu organizirali tako, da smo nekako umestili uredil medgeneracijski park, s katerim smo poskušali s pomočjo mešanja programov zagotoviti medgeneracijsko povezanost različnih skupin. Park kot družabni in izobraževalni prostor, ker se pojavlja možnost izvajanja skupnih programov za različne ustanove, kot so vrtec, varstveno-delovni center, dom starejših občanov, kakšen študentski klub naš, na primer. Cilj je spodbuditi čut za medsebojno pomoč in povezovanje ne glede na starost in socialni položaj. Oblikovna ideja parka pa temelji na štirih elementih, na vodi, ognju, zraku in pa zemlji. Programska zasnova parka v bistvu gre, park je v bistvu bolj organskih oblik in ga povezuje med seboj vijugasta sprehajalna pot, na kateri pa v bistvu, katera nas v bistvu pripelje do teh štirih elementov, zraka, voda, ognja in pa zemlje. Spodaj bi mogli zemlja pisati. Mogoče bi šli kar naprej. Klaudija, naprej. Tukaj so razni referenčni primeri, kako se v bistvu, kaj vse bi lahko umestili v park in smo tudi umestili v park in kako se v bistvu generacije med seboj in različne skupine mešajo. Naprimer, tudi starši grejo lahko pa se med vadbo na fitnessu, med vadbo v zunanjem fitnessu v bistvu opazuje svoje otroke. Potem lahko dedki, babice učijo otroke kglat ali pa balinat. Skupaj smo tudi nekako v ognjišče, ki bi pozvalo vse. Potem pa tudi te dvigljeni vrtički, ki so nekako zagre za urbane vrtove, ki v bistvu, v katerem bi tudi sodelovali lahko starejši in mlajši. Tu je naša situacija ureditve.
Zgoraj je objekt, v bistvu gre za ribarnico obstoječo, ta bi ostala na tisti lokaciji, okoli nje pa bi se naredila neka lesena maska, katera že predstavlja prvi element, zrak. Ob tej lesenji maski bi v bistvu naredili manjšo plezalno steno za otroke. Potem, če nadaljujemo po poti, bi na desni strani se uredila hišica na drevesu, katera tudi predstavlja element zraka. Ob tej vijugasti organski poti so razne razširitve, na katerih se odvijajo razne igre za otroke. Tam se malo slab živit, ampak tam je skok v daljino, potem so tudi lesene kocke, kakšen ristanc, potem je tam tudi, kamo še naprej, tudi pikado na tleh. Na desni strani ob poti in ob začetku pa sta v bistvu za starejše kegljišče in pa prostor za valinanje, valinišče. Vmes pa so v bistvu klopi za gledalce. Poskušali smo tudi ohraniti čim več dreves zelenih za senco. Potem, če gremo naprej po poti, v bistvu je en večji peskovnik, v katere so potem umeščena tudi ta kompleksna igrala. Na levi strani pa v bistvu dobil še manjši bife s teraso in pa z zunanjimi sanitarijami. Skrajno desno na zemljišču, ne, skrajno levo na zemljišču pa v bistvu je še zunanji fitness. Če gremo naprej po poti, pridemo do drugega elementa, vode, kjer bi bil neka fontana večja, mogoče ribnik. Potem gremo še naprej, pridemo do ognišča, ki v bistvu je locen sredi prireditvenega prostora ob paviljonu. Ta je predstavlja v bistvu povezovanje, ognišče za od zgodovine neko povezovanje predstavlja. Tukaj bi v bistvu lahko pekli krompir, koruzo, se družili razne generacije. Potem, če gremo naprej še po poti, pa pridemo do tu je tudi ogen, je tretji element, četrti element pa je zemlja. V bistvu so pa taj vrtovi dvigneni, kjer v bistvu bi se pa lahko združevali otroci, starejši, vse skupine. Ob tem je pa še zgorej, skrajno desno, je pa še v bistvu lopa za orodje in po zimi bi se lahko tukaj oblikovali, ki je v bistvu pod zemljo, po zimi se bi lahko oblikovalo tukaj pa tudi sankališče mini otroke. Tako da mislim, da je to kar lepo zasnovano, no? Pot lepo poteka, dogaja se veliko, tako da... Hvala lepa. Izvolite, gospod Zajc, kar zdaj vprašanje, če ima kdo kaj. Mogoče še tri ideje, da se pokaže, da se vidimo, tu je prezidečna lokacija. Tu so pa pol v bistvu prostorske prikazi, predstavitve, ko si malo predstavljate. Gospod Zajc, izvolite. Ja, mislim, da ta zadeva je za pohvaltne, da je v bistvu ta prostor, ki je trenutno ne sodi na meni oziroma sod vrtičkarjem, da se pač izkoristi ta prostor, da se ga uredi. Hkrati imamo menih par dilem oziroma vprašanj, kako bomo jih pač, kako je bilo dejansko ta projekt umeščen v prostor in sicer na eni izmed prejšnjih sej smo določili, da bo nova lokacija kulturnega doma pri spodaj, pri komunali. Pa smo tudi rekli, da bo ta obvozna cesta, kakor je tudi tukaj noter označena, da je planirana. Če je bilo to umišljeno, da je taka cesta, da je 6-metrska cesta. Varujemo koridor. Da je prostor za pešce, za pločnik, za mogoče za kolesarsko cesto. In pa če je tudi planirano, da se bo potem, ko se bo to urejalo, čim manj uničevalo to tržnico. In pa seveda, če je kakšna barijera med cesto in pa tem prostorom že planirana, ker se lahko zgodi, da v bistvu kakšen voznik ali pa tovornjakari, ki domin pa lahko hitro kakšen pristane v lokalu noter. Pol glede naslednje zadeve me zanima, kako je glede teh raznih zemljiških zadev, in sicer to bolj vprašanje na občinsko upravo ali pa mogoče za krajevno skupnost, ker vemo, da je lastništvo te parcele, na kateri je v bistvu večina te tržnice, nove tržnice oziroma novega tega prostora, je v lasti občine in pa v lasti župnišča. Kako se je v bistvu uredilo
samim župniščem, ker vemo, da imamo izmed prejšnjih sej, da se župnišče zelo ureja krajevna skupnost, da se pravi enkrat, za enkrat stavno pravico v naslednjem proračunu naj bi tistih 12, eno dvanajstino, ne, da se pravi odkupili, če sem prav, to smo se s predsednikom krajevne skupnosti okoli tega pogovarjali. In župnišče je prestalo na to pač? Lej, zdaj, z novim župnikom so bilo mi že na vezi, tu se pravi se je vzpostavilo nek tak odnos, mislim, da kakšnih večjih problemov tudi v prihodnje ne bomo imeli s cerkvijo, je pa, tu se pravi, da prodaš eno dvanajstino nekomu, najbrž prednost, tu se pravi se z eno dvanajstino ne moreš nič početi. Ne? Ne, pa mogoče bi se tudi zdaj kaj nov župnik spačalo probati pri, za kulturni dom, ali pa ne. V glavnem pa še eno vprašanje, kar se tiče ribarnice Glivar in sicer vidimo, da je v bistvu, da se pri njih ugradi vse okoli s plazalno steno tudi. Ja, pa me zanima, kako se jih zakrili, ja, ja. In jaz sem se poznal pri njim, so, ja, tu so seznanjeni s tem in je usklajeno se z njimi, ampak me zanima pa glede parkirnega prostora za njih, za dostavno vozilo, ker v bistvu vemo, da severno od te ribarnice je že drug lastnik, ne? Tu ima pa on z meni med sabo, ne? Ne, zdaj v spodi parkira. Ja, tako. Jaz mislim, da tu se bo dalo zmeniti. Tu je itak... Ja, itak je od... Nima, to se pravi, zdaj dokjer ni urejeno, ima pravico. Pa bo mogel pa on rešitev najde za svoj objekt, ne? Ko bo tle ta projekt umeščen, njemu predstavljeno, to se pravi, vse pa pogovarja krajevna skupnost, ne? Zdaj. Občina direktno, to se pravi, da vendar te dileme je treba razrešiti in je dolžna, da se pravi nosil z projekta za te zadeve skrbeti, ne? Kaj pa odgovori na ono prejšnjo vprašanje? No, kaj pa? Mogoče, zaradi cesti. Ja. Cesta pa barijera pa... To se pravi, zaenkrat je z barijere ne bi postavljal, to se bi v okviru ceste, polka bo zadeva, seveda, če bo enkrat cesta, bo potrebno razmejitev narediti, to se pravi, te dve površine nekako na eni stran zvezati, na drugi stran pa seveda tudi ločiti, ne. To se pravi, da vsekakor najbrž, da bo ta park v prihodnje, če bo cesta tukaj, da bo mogel biti z neko primerno ograjo razmejen, ne, z možnim vhodom, ne vem, na enem delu, to se pravi, ali tle dol, ne, ali pa, da se pravi tam gor na severnem delu, ne? Še kaj drugega? Gospod Kandelari, izvolite. Ja, hvala za besedo, se nekaj je že gospod kolega povedal. Ta cesta se meni zdi problem, ne? Če bo cesta dejansko tle, ki je orisana, je to za moj okus, ne? Preblizu vseh teh površin, da bi to lahko bila kvalitetni igralni prostor ali prostor za druženje, ker cesta povzroča tudi hrupa. Ne? Verjetno proti hrupno granje se pa ne vdala, ampak to je zdaj tak problem. Drug problem, ki se mi zdi pa tudi generalno občin, mislim v našem centru, je pa tudi to, da parkirnih mest ne zdravo ni. Ne? Parkirnih mest ni, tako da je problem s parkiranjem, ne? Ki bojo vzeti vse ljudje, ki tele, dobro, tisti, ki so tele čist zravo, bojo pa šli peš, seveda. Ne? Bodo tu prišli peš, drugač pa tu je itak stvar, starši pa bodo šli obiskali ta park po pol, kjer je pa predobčino velik prostor. Okay, to. Ker je res taka bližina, mislim, da je dobro. Ker tu je tudi park, ni nič. To se strinjam, ja. Ker pride zdaj z avtom, pa tisto, da bo šli nekaj prženiki. Gospod Kandelari, naj vas spomnim, da smo pri tisti zasnovi kulturnega centra umeščali, oziroma je sprot tudi parkirna mesta v parkirni hiši, ne? To pa je. To se pravi, če bo cesta, potem bo tudi, to se pravi, bo tudi parkiranje dolej. Ta cesta gor bo imela postransko navezavo, bo možna, to se pravi, da bi razbremenila center. Po drugi stran pa bi želel, da čim več te pločevine, ki je zdaj v centru, da jo spravimo v ta, bom rekel, podzemni del, ne? Kolikor se bo dalo, to se pravi, seveda, vsega najbrž nikoli ne bomo. Ja. Ne? Se strinjam, no, ampak se mi zdi, se pravim, ta bližina ceste je to meni prehudo. Ne? Pohvalim pa, da je gostinski objekt tokrat orisal, nekaj za razliko tle od te naše atletske steze ni, nekaj tam potreba še kaj narediti. Ne? Tako da je to že vnaprej, ne, predviden prostor, pa da se ve, kje kaj stoji, pa kako se do njega pride. Ne?
To pa pohvalim, ne, tako da. Hvala, toliko z moje strani. Hvala lepa. Naprej še kdo ima kakšno vprašanje? Če ne, bi zaključil s to razpravo oziroma je kjer odbor? No, odbor za okolje in prostor. Mi smo sprejeli to. Nekaj pripombami, kar so bili že tukaj dani. Ne. Smo sprejeli. No, to se pravi, prejeli boste tudi zapisni, gospa, ki ste to pripravljala. Prosim, da te probate zadeve, kar je bilo danes v razpravi omenjeno uskladiti. In to se pravi, danes pa odločimo o teh dveh sklepih, ki se pravi v glavnem govorijo o ustanoviti stavbne pravice. Želi kdo ločeno glasovati? Če ne v kompletu obeh sklepih, glasujemo, kdo je za. Sedemnajst do proti. Nišče. S tem je ta točka. Hvala lepa, na svidenje. Odgovori na svetniško vprašanje. Če ni nič. Pol je seznanitev zapisniki sej delovnih teles občinskega sveta. Odbor za okolje in prostor je bil pred sejo, zaradi tega zapisnika danes ni zraven, bo pa v prihodnjih dneh, ne. Potem pa 11. razno oziroma vprašanje pobude. Dajmo mi tole, tle, ima kdo, gospod Gliha. Še slučajno, ki veste, da se bo začela sanacija drugega dela, si je ste bič veliko dobro. Ker čas se že izteka. Ja. Aj so kakšne težave, zemljišče. Tle vam ne bi vedel zdaj lepo govor. Bom pa vam sporočil. Lahko. Naprej. Tle, po tej strani. Ja, gospod. Je. Kdo bo odgovarjal za posledice, ki bodo sigurno, če Eurotek mrkne? Ali pa greš tečaj, ker še so stare, že zdaj pokaj, pa bodo še, ker kamioni so težki. To se pravi, Eurotek se veste, da je bil lastninjen oziroma ima novega lastnika, ne? Jaz mislim, da se pravi, če se zdaj spravlja v investicijo, ki je mene par sto tisoč evrov, ne, in več, ne, pol je težko, da bi zdaj srknu, ne. Se to mu je rešilna bitka, ne, ja. Ker je zdaj denar pocen, on bo tle dobro tržen, s tem se bo rešil, da se ne bo. Ja, pa, dobro, to se pravi, tle jaz, moram reči, da je zdaj zaenkrat Treves ugodno dela na tem našem trgu, bolj je problem tista šelova črpalka, ampak tako kot vam ne more noben uporabnega dovoljenja vzeti, tudi njim ne moremo zdaj uporabnega dovoljenja vzeti. Veste, to se pravi, to je v funkciji, ne, in jih ne moremo omejiti tisto, kar jih je, razen če kakšen inšpektor, to se pravi, da ga točno takole, ne. To je mečkano problematično. Gremo naprej po vprašanjih. Gospod Kandelari. Jaz sem na prejšnji se rekam dva vprašanja, pa nisem slučil odgovor, bi bil GB. A ne bilo odgovoru? Ja, ne bilo zvezi s to ortodontijo, sem že dobil kakšen odgovor. Prosim. Se zaradi ortodontije sem sprašal, če smo že dobil kakšen odgovor strani izvajalke, ali zadostna koncesija, ali premajk. To bomo pismeno odgovorili na naslednji seji, jaz se zdaj ne razpolagam z podatki. Kaj po zvezi s tem, no, gostinskim objektom se tudi na prejšnji seji govoril, da mislim, predlagam, da se nekaj rešitev najde, da tam nekje je prostor, ki je tako gostinski objekt na postavu, ne pa na sredstvo tanski stržano. O tem smo se v to smer, smo se pogovarjali, to se pravi, zdaj, če bo razpis uspešen, bomo na tribunah
probali poiskati prostor za te, za, za te gostinski lokal, ker tam v sredini dejansko je moteče za te, ki so na atletski stezi, ali pa bo ta, bi mogel biti ustrezno ograjen, to se pravi ustrezno urejen, vendar pa tudi, ker smo na prostem, se kadi tam in to se pravi, je manj primerno, če nekdo na atletski stezi teče, pa da, da, da se te zadeve pojavljajo. Mi bomo probali skupaj s krajevno skupnostjo, ki pri tem projektu sodelujemo, je pa prav, da se to izpostavlja, da se pravi, da vendar probamo te med sebojne razmere čim boljše urediti, da ne prihaja potem do, mu rekel, da so ene slabe volje. Sem pa že ene par ljudi slišal, ki so bili zaradi tega malo nevoljni, prvič otroci, ženske pol tam kavo pije, otroci tam 4-letni pa uidejo na tartansko stezo, pa pol unike hodijo, pa tečejo, pa se izogibajo. Tako da tle je mečken problema in bo treba te zadeve znotraj tudi z nekim hišnim redom probati stvari urediti. Ne. Tudi zdaj bo teku v prihodnjih dneh je sestanek glede upravljanja tega igrišča, tako da bomo probali te probleme, kar jih je v, bom rekel, zadovoljstvo večine probati urediti. No. Zdaj ne vem, tudi zdaj smo videli tam zraven prostor, tam, kjer se urejajo parkirišča, tistih ne, v tem delu en kotiček na meni gostinskim objektom, tako neko, kjer je pri tistih igranih spodi bilo, ne, pri drugi stoni, ne. Tam nek gostinski objekt, ne, ali pa mejkom, so tudi nekaj malega mora biti, ne, ali koliko igra trebun, koliko ste rekli, ne, ne treba nekam, ki se strijam, da to ljudje imajo radi, ne, da grejo nekam še neki spil, pa ljudi nekaj neki futbol špilajo, ne. Ja, po moje, ne, to se pravi, vsi tudi, ko so v lokalu, želijo gledati na površino, če jih bomo zdaj tam v luknu dal, najbrž bo... bo. Ja, no, pa se tiste, ko gledali na igrišče, so tribune, zato mu tribune naredila, ne, mislim, ne more biti pa tako preko notro, da gre sodi od sodniki, ne, pa ne, gledalci. Ja, zdaj, lej, bomo probali najdeti primerno rešitev. Gospa Špela... Jaz ne vem, če si gospod Kandelarič čist dobro predstavlja, se strinjam, mogoče tam na sredini res ni vredo, ne. Ampak če si čist dobro predstavlja, kaj pomeni skrbeti pa upravljati športno igrišče. To pomeni, da ta ki ga, gostinski objekt, ki ga vi imenujete, gostinski objekt, za moje pojme, ok, lahko ga imenujete, kako hočete, ampak ima funkcijo upravljanja in zdrževanja nekega reda na igrišču. V ta objekt ima uporabljajo športniki in obiskovalci športnega parka za stranišče, so garde, potem dol so garderobe, to je treba čistiti, zdrževati, treba je skrbeti, da so športne površine počiščene, to se iz tam skrbi, treba je skrbeti, da so rezervacije za mažorete, za jogo, za klub, da imajo v teh istih prostorih, imajo žoge, ki jih dajo na razpolago, imajo športne rekvizite in tak dalje. Ne. Skratka, to je tak mal bolj kompleksna zadeva. Se strinjam, da mogoče, jaz mislim celo, da bi bilo dobro, da se premakne v tist kot tam proti godbenikom, nikakor pa ne dol, zato ker se ta objekt uporablja v športne namene. Ja, ne, mislim, zaradi mene lahko pa se vi probate upravljati iz parkirišča, pa ne vem, stvar, bomo videli. Ena stvar je sohišniška dela, pa skrb za vrtne imota do tega, druga so komentijska dejavnost. Ne, trenutno so pripemniki postavljeni tik ob mejo s tartansko stezo in ta prva tartanska steza je pokrita s epikom, zaradi tega, da se mu delo škoda na njej. No? Kako ne človek po njej teže? Ne? Lejte, to kar je izpostavil gospod Kandelari, je res.
To se pravi, sem več jih že slišal. Seveda je pa tudi na drugi strani to, kar je povedala gospa Špela, res, ne, to se pravi, vendar je tudi upravljanje tazga. Nek hišni red bomo na tem igrišču mogli narediti in to se pravi, bo potrebno se ne na en način prilagoditi, to se pravi, da bomo zadevo uredili. Zdaj, čisto tako, ko je zdaj najbrž ne bomo pustili. Tam je tudi za to, da se z motori ne vozijo, da se z kolesi ne vozijo, da ne rolajo, kaj ne. Med prazno igrišče, brez kontrole, pa naslednji, čez en mesec bo polomljeno in ne vem, kako si to predstavljaš. No, vem, sem tudi nujno, da hišli tudi pivo prodaje. No, lahko ga pa tudi zaradi mene, sem ga ne na ustrezni lokaciji. No, tako, ne na tepanski stezu, mislim, to je... Kako bi ti hišni, kako so tam se več podarjeva? Ampak, veste kaj, ta točka ni namenjena razpravi, lejte. To na zapisnik boš te zadeve pripombe dala. Gremo naprej, gospod Zajc. Pa, če ti na prvo, kar se tiče medvedjega, bil sem zadržan, zadržan je bil tudi podžupan, drugega predstavnika nisem dobil, se pa bom rekel, glede na to, da se z nekaterim zadevam ne strinjam, ki so se dogajale v preteklosti tam gor, ne. In so prav, če gospodje veterani nimajo toliko, da me pokličejo pa povabijo, ne, potem tudi ne čutim neke velike odgovornosti, da pridem. Tako da... da lej, gospod župan, ki je bil pred mano, ni bil čisto nobeni zadevi. Jaz sem praktično vsak vikend zunaj, da se pravi na vse, v glavnem grem, nekaterim pa tudi jasno povem, kaj mislim in kaj, to se pravi, z županovo voljo se je tisto tam vse zrihtalo, da se pravi uredilo, oni so sicer naredili, zagotavljali sredstva, sem pa občina, to se pravi tudi zemljišče, tudi sem jim predlagal, kako urediti in s prejšnjim predsednikom smo odlično sodelovali, gospod Malenšek je pa tako je, jaz ne vem, no, sej, jaz sem se z njim pogovarjal pol po prireditvi, ampak, to se pravi, mi dva se nismo nič skregala, jaz ga dobro ne poznam, ker ga ne vem, da je 3 leta predsednik, pa da se nismo še pogovarjala, to se pravi, pol je poslal gospoda Kotarja, če se ne motim, tajnika. Tako da, lej, to se pravi, sicer vsak ima svoj pogled in smo čisto nič ne oporekam, vi pa mene ne bote discipliniral, kam bom jaz šel, ali pa kam jaz ne bom šel, ne, to se pravi, to se pa tudi predzmenimo, ne. Ne, to sigurno, ampak, ja. Kukrat se zdaj v menu gre v bistvu za eno vašo osebno zamero do ne vem kjerih organizatorov, ki jih jaz tukaj ne poznam, ampak vsem gre za tak dogodek, katerega bi se spodobilo, da pride tudi kakšen predstavnik občinske uprave. Se nimamo samo občinskega kaj, direktorja občinske uprave, ki je izdružen, ampak imamo tudi kakšnega trebanca, veste ki kaj, bi lahko skočil v tisto nedeljo, ki veste je bil to se pravi, če v protokolu vendar predsednika države navadno sprejme in ima pozdravni nagovor doma župan, tokrat se je pa naredilo, da sem jaz to obvestilo, dobil, da bo to nekdo drug, ne? Pa veste, da ne bom, da se pravi, pa ni, sej nič na tajim. Tako zgleda in tako je.
naj se zrihtajo, jaz jim tudi nisem ničesar od rezov, nič nisem jim nič, ampak, to se pravi, navadno imam z društvi in z vsem dobre odnose in te odnose probamo gojiti, to se pravi, smo do en do druzga in vsak ima tak pogled, kjer nočeh men prideti, jaz mu nič ne nočem, jaz mu nič nobenemu slabega naredil. Če sem veteranom kaj slabega naredil, me povejte, ampak vi me ne bote discipliniral, kam bom je šel, pa kam ne bom šel. To pa si ne dovolim. Ja. Tle imate prav, ja, izvolite. Ne, kar ne. Tle imate prav, glede malič, kako niste me zamudili. To če znate. Odgovor bi želel na drugo vprašanje, sicer glede odgovor. Kaj še je tam ureditev centra, kaj še je odgovor oziroma kaj še je stanje? Pljuska medvedjek. Mislim, da, čakajte, kaj ste vi imeli tu, ne? Ja. Lahko je? Ja. Špegle je nov, postavljen vršen, zdaj so pa na potizni dekrejani, ne? So krejani, so imeli rok, da so odgovorni, ampak ne vemo zdaj. A ja, krejani so obljubili, da je postavljen na asne sploške tistino in pa je naslednja faza, da se ne do te uradi in zadeva za končino. Čeprav, da so potrdili? Ja, krejani so potrdili. Ne vem, kje se zvrtnili, da niso želeli zvrtnili. Gremo naprej. Moje vprašanje je kratko. Kako potekajo aktivnosti za izgradnjo pločnika na Čatežu? Mislim, da je počasno načrtovanje v zadnji fazi fizične izvedbe, tako kot sem vam povedal, pa v letošnjem letu ne bo. Ni možno. To je postopek, ki traja, lahko se ga tudi sama ogledate in zabrav, če možete, ki je prespeva, da ki je pospešimo še. No, ja, prespevajte. Bomo ja. Vas, moram vprašati tako konkretno, kaj lahko. Ja, bomo probali. Ja. Ker Starbet ta teden ni v službi na dopustu, naslednji teden bo tukaj, pa se malo, a ne, že še? 3. septembra pride, pa zabrav. V redu, 3. Okay. septembra. Ja, izvolite, gospod Zakrašek. Načrt ravnanja nepremičnin za leto 2016. Ne. Med drugimi not opredeljeno bilo to, da se odkup pa rušenje objekta Rimska 12. To je, mislim, da je Pungratnikova stara hiša tista. Ne. Uh-huh. Zdaj, zakaj to spostavljam? Ne moramo vedeti, tamle koncentracija prebivalstva na unem delu Trevenga se je v zadnjih letih izredno zgostila. Bom rekel, ne, in tam dejansko živijo v večji meri družine z majhnimi otroki, z vozički, tam praktično kdor, tam še pešec ne more iti mim, ne da bi stopil na cesto, kaj šele z vozičkom. Ne. Tako da bi vprašanje moje, se pravi, a je, kdaj je predvideno ta, se pravi, rušenje tega objekta, kot je bilo zapisano in če ni bira, da se ta zadeva pospeši, ker to je res ena črna točka in res... Sam čudež, že se ni tam še kaj zgodilo, no. Tako da dejansko res bi prosil občinsko upravo, da pospeši vse aktivnosti, da se tisti objekt zruši in da se tam uredijo normalna dostopna pot spočnika ali kakorkoli drugače. Lej, glede tistega smo mogli počakati, ker je bilo tam kompromisna rešitev, da je on kdo bo gradbeno dovoljenje dobil pred poletjem, to se pravi, jaz sem stalno dreckal za to zadevo, kdaj bo, da mi lahko prepišemo in da je v postopku prepisa zdaj zadeva. Ne? Tako da jaz mislim, da bomo zdaj v tej jeseni, septembra, probali to zadevo porušiti. Je pa treba rešitven načrt, to se pravi, in tam predstavitev še elektrike, najbrž pa še kakšnega druge zadevce. Ne? Tako da... Ne bo pred, bo pa hmal, ne? Ja. Izvolite, naprej. Gospod Klarič. Enako kot Mirano, če mi boste lahko odgovorili za nakup pokopališča, nisem dobil odgovor. Sem to. To je za tle Trebne.
tole do zapravo na prvem uvodnem sestanku z gospodom Župnikom niso imela tu na mizi, bolj protokolarno, spoznavno srečanje imela, to se pravi na drugem, ki ga planiram, da bi ga imeli zdaj proti koncu meseca, pa bomo tudi to že obravnavali. Naprej, gospod Korbanič, pol naprej, gospod Kepa. Tamle me zanima, tamle se je ukinut iz Trija pri Belcu, tam pa ti si že temu čas Alianza Pema. Tam me zanima, kako je tisti občina, kaj je lastnika, lastnica, ali šel vam tu preblizu, ali ima interes občina, kaj počne delati zraven, ali tam so pritožbe krajanov, da je tisto, nima noben leto proti, ampak da si da še možak malo preblizu in da je to predvideno za pločnik, ali je to do ceste njegovo. Ni, to se pravi, po mojih informacijah je približno še za pločnik prostora, to se pravi meter pa pol. Meni se zdi, da je fajn, da ga je zasul, ne? To se pravi, se, kaj ti, bila je nevarnost, da z avtom noter padeš, bila je nevarnost, da peš noter padeš, to se pravi, seveda vodari najbolj s tem ne bodo zadovoljni in bodo precej rovarili. Tako da, zdaj pa imamo možnost, to se pravi, v naslednjem proračunu, da ti spločnike naprej, ne glede kaj kdo misel, ne? Sej sem ja. Tega vprašal. Ja, nič, da se pravi, sam da je pa občino ne nič koštalo, to me veseli. Ja, mislim, da je prevideno za pločnik. Je. Še lahko nekaj pripomodam, kar se tiče od medvedjaka, od spomenika. Včasih se niso ki velik polil, da bi hodili na obletnico. Na spomeniku. Smo hodili iz naše stranke urejevat pa spomenik par let in posito bolj. Nekaj ljudi. Ja sem to, da bi in ima še kdo kakšno zadevo? Če ne, bi jaz to sejo zaključil in se vam zahvalil, da ste tudi v avgustu v takem številu prišli na sejo. Hvala lepa.